Mislim, bil tako fucking, mislim, takrat me je pa prav prah dvignil in sem prav, nisem imel več tolerance do teh. A backstage je bilo, ne vem, Gerica sem spoznal na Zigetu, ful skoleran dečko. A veš, okay. vsak ima želje, vsak ima neke kreativne žilce, pole pa sam do tega, koliko ti ta odpor poslušaš oziroma koliko se mu pustiš zatreti. Da te prevzame. In to je dejanski skill. To je feeling, ki te napolne po moje z energijo pa z motivacijo še za XY dni, mesecev, tako. Ti si takrat, fuck, to je res nekaj, kar bi rad delal. To je krat tisoč. On me reče, stari, jaz ga densam tupc, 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 tupc. In on se kar zave, on je tako 3 ure v istmu ritmu, a veš. Da. Ti tudi, če ti dogaja pa adrenalin, te ne vem, noge začnejo boleti. On meni prav, stari, jaz v žilah nagležno čutim bit. Živjo, spremljate Backstage podcast, podcast, kjer se pogovarjamo o ozadju glasbene industrije. Z vami sva Juri in... David. In današnji gost oddaje je kdo David? Je Klemen Kopina. In kaj je on? On je v bistvu ful enih stvari. V bistvu je MC, je animator, je, kaj pa vem, tudi neke vrste novinar, dela intervjuje z zelo zanimivimi DJ-ji. V bistvu danes se bomo posvetili bolj temu delu njegovega, bomo rekli, delovanja. Malo se bomo pogovorili o raznih festivalih, kaj jih je obisku, o DJ-jih, kaj jih je spoznal, tako da po moje zelo zanimiva epizoda. Pa pojmo. Let's go! In seveda hvala Hubu 33 za omogočene snemanje druge sezone v njihovih poslovnih prostorih. Zvok teče. Teče. Jezik podmažemo. Dojmo. No, beru, kaj ima še enega. Je dobro, kaj ga čujem, vsega kuka. Ja, vsak. ASMR. ASMR? Radenska. Zdaj še malo improviziramo, ne hecam se. A v airplane mode? Ja, airplane, to pa če se mogoče dal, ja. Rekam pa kar ugasno, je. Ziher je ziher. Štrajfik sem si vajal s hrano. Top shit. Product placement ne delamo, ne, za telefon. Ne, to pa še ni pogodbe. Tak smeh. Noč, dej, bi malo začel mogoče najprej čisto osebno tepa, ne, klasika, pol mogoče malo na klasično področje. Mi bi se danes usmerali bolj v ta tvoj glasbeni del, ne? Može. Tako da, pa bomo pa videli, kam ne zanese. Pač imamo neke smernice, pa kakor bo, ne. Pa bomo malo freestyle. Ja. Odlično, jaz sem A bi mogoče na začetku povedal, pač zakaj si začel z Impro Ligo, pa kaj si v tem videl? V bistvu, zabavno je bilo, da sem bil jaz... A, ok, Mike. Ja, samo obliže takole, ja. Ne. Kola. Tadam, ne. Pečo. Zdaj se ga je. Ne, ma, gutje. Prevrnu se te bo, po mojem, sam, daj mu sam takole naštimi, da se mu ne bo prevrnul, tudi če ga udarmo. Ja, noga moš met... Evo. Ekstra. A še enkrat začnemo. Ne, sve redu. Vse cool, se ni panik. Vidim, pojte. Ja, kako si začel z Impro Ligo? Ok, Impro Liga, v bistvu sem bil jaz kot otrok ful srmežljiv. Pač tako tudi od bullyinga, mislim, pač mene so bullyali, zato ko sem bil tako mejhen, ful sem imel visok glas, tako, jej, živjo, in sem vsi prcel, pa pač tako sem bil mali otroški glasek, pa čelov sem bil en cajt, ne. Vidva me zdaj relatate. No, in pa to je najjače. Ja, sej, ampak takrat v petem razredu ni bilo. In so me ful bulijali in pa sem se, toliko sem bil sramežljiv, da sem šel, da, ne vem, 15 do 8 se je odprla šola in ne vem, jaz, ki sem prišel 20 do, tja, je bilo ful folka pred šolo, ker se le, šele 15 do so se odprla vrata, ne. Mm-hmm. In jaz sem rekel, fuck, ne morem preveč ljudi in sem šel tam, tako, kada sem se delal, da sem bil nekaj na telefonu in sem šel tako 100 metrov stran od šole, da sem pač odklopo in da nisem nobenega videl in da pač, ker mi je bilo sram iti med družbo. Ne. In pol, ko sem prišel v srednjo šolo v Ljubljano, sem v dijaškem domu sem začel s to zadevo, sem rekel, fakt, to je idealna priložnost, da grem izven te cone obdobja, pa da začnem nekaj delati na sebi, da začnem iskati te izzive, pa se pač preskusiti v nekaj novemu. Tako, bolj ta zadeva. Prvič, ko sem šel na odr, se spomnim, sem mogel spiti ene dva takrat, ker mi je bilo toliko strah, pa še posebej nastopati pred ljudmi, ki so ti blizu, pa ki živi z njimi, pa tako. Pol je bilo pa tako uno, sem kaj je next, in potem sem rabil ta adrenalin skozi, dajmo še več, dajmo več folka, dajmo več ljudi, dajmo bolj neprijetne situacije. V bistvu je bil Impro tist povod vsega tega, da sem nekako dobil feeling, da pač si želim iti izven cone obdobja in da želim
imeti neprijetne situacije in da je to v bistvu samo v naših glavah, ves ta strah. In od tega, da si nisem upal iti pred šolo, kjer je bilo, ne vem, 50 otrok tam, zato ker sem vedel, da me bojo buljali, do tega, da sem prišel lahko na kjerkoli oder. In zdaj, če mi rečeš, da grem, ne vem, 300 jurjev folka, zdaj, naslednjo minuto. Sploh se ne rabim prepraviti, trezen grem lahko, brez kapljice alkohola, daj mi minuto, da grem na WC in grem gor na stage. Kaj so lepa pol, a si bil tudi kaj v Šili, ali kaj je to v Trnavem, ja, ne? Ja, si bil tudi sem, kaj tam? Bil, prvo smo, prvo imaš tak leto samo vaj pa tega, neka valilnica se temu reče, pa sem bil pa par let v Šili, smo imeli v pionirskem domu, smo bili, in smo imeli tam eno ekipo in smo pa vadili in smo hodili na, te, na ta tekmovanja, pa to, pa smo v taboru smo imeli par teh tekem, pol finale, ki smo igrali pa proti Novi Gorici en let, smo ga pa igrali na kongresnem trgu. Ja, ok, smo, orang. Ja, pač tako prav, big stage je bil, ko so pa tudi neke druge nastope imeli gor, folk je lahko prišel gledati, ampak je tak, dost, ker ne, v improtu je, se gre na fair play in načeloma publika določa, kdo zmaga, ker tist prizor, kjer je bolj smešen oziroma bolj dovršen, tist pol na konc zmaga. In je bilo fora, da so pač Nova Gorica pripeljala dva svoja busa, ne? Mi nismo mogli okay. pripeljati svojih. Vse so oni pošten glasvali, sem šel sem, če, tudi če tako ploska, dva busa ljudi bo glasnejš, kakor če jih pet ful na glas ploska. In pa smo zgubili tisto finale, vse so bili boljši, tako da zasluženo, ampak ja. Je bilo zanimivo pa že za ljudi, ki ne poznajo impra, jim bilo tako malo smešno tam sred kongresca gledati na to. Kako pa to zgleda sploh, treningi? Mislim, treningi v bistvu ti imaš, samo kver imaš. Impro je zgrajen tako, da imaš ti, ne vem, kada bi rekel 50, 60, 70, ne vem, na pamet govorim igrc, oziroma okveri. Se pravi, ena igra je, mi začnemo vsak govori nek stavk in vmes je enka dirigira in ti reče, ok, ne vem, včeraj sem šel po plaži in je, ne vem, žanr zbereš pesmi ali pa žanr knjige in nekdo začne pripovedovati. In jaz začnem pripovedovati in vmes dan on na tebe in ti moraš pol nadaljevati v istem stavku. In če jaz nadaljujem, moraš ti em za nadaljevati ta stavk in tiske se prekine, začnemo mrmljati ali pa karkoli, zgubi in pol se, ne vem, publika odloči, od česa bo umrl. Publika ti reče, dej, umri od alkohola, umri od nečesa in pomoš ti, imaš 5 sekund cajta in si na stageu in si moraš zmisliti, kako boš umrl in ti moraš potek tega prikazati. Se pravi, jaz sem imel minuto in so rekel, ne vem, glih moj vzgojitelj bil takrat od dejaškem domu in rekel, dej, v publika je, dej, umri od alkohola, pa tako, ne, vzgojitelj je rekel, ne, to je že prejšen teden, da imamo nekaj druzga, sem pa mogel od nosečnosti umreti in pa ti tam razmišljaš, kako boš to prikazal, pač znaš si, probaš neke ideje dati v glavo, kako, ampak kaj, ampak pa, ki si tam na stageu in pa sem impro in moraš dati vse ven, sem tako, fuck, in jaz sem pol dejansko, ne veš, kaj bi delal in jaz ti tak tam začne se dreti, uno to, malo ponaša štarce, malo primorcev, mes pojevaš medicinske sestre, vse to, in pa, ko naenkrat pride otrok ven, sem, fuck, stari moj, črn je, moja beba, pa, ali še tako, in jaz sem bel, moja beba bela in tako kar naenkrat in vas fuck in umreš od šoka, zato ker je pač tvoja beba te prevarala. Tako, ne vem, pač milijon stvari se zgodi na improtu. Pa imaš pa druge igre, ne vem, žanre, toliko enih, če bi ti to razlagal, bi bilo ene 3 ure tega, ampak ful enih okvirjev imaš in pa znotraj teh okvirjev ti sam improviziraš. So pa pravila, ne vem, pa imaš TV show, ki se je tako kot zdaj, vidba bi bila tam in pol sem jaz, sem naprimer šizofren, ali pa ne vem, imam več osebnosti in se menjava in ti si naprimer vidva sta na zmenku z eno osebo in se menjavajo. In pol skozi ta krog, en pride gor, ki je ful, publika večinoma določa tep čustva, določa okoliščine, določa to in pol ti zato se ne moreš pripraviti. Ne? Ti se samo lahko treniraš, da se po nekih okvirjih ravnaš. Znaš najdeti. Ja, vse ostale pa pač publika ti določ. Aha, mi smo zdaj, ne vem, sred muzeja v Parizu in ti si na zmenku z 5 osebami. Ena zmed teh je, ne vem, je ful romantična, druga je ful depresivna, tretja bi se naraj kar takoj poročila, četrta je ful karierna in pol vmes s sklepom se menjavajo zadeve in pol pride nove osebnosti. Ampak to je tako milijon igr pa ful zabavno. Jaz bi priporočal, da se pač, če koga to zanima, ful težko razložim v parih besedah, ampak je ful zanimivo. Se... So že to super. Mm-hmm. Ja, mislim, tako je ful je fajn, ful je fajn in gledati in nastopati, je pa pač glih to, ka publika določa, publiko se vpraša zmer, zato je tudi tak engage-em folk ni, da gre zdaj nekaj gledati predstavo, ampak publika pove, a mi pa hočemo videti ta prizor, mi pa hočemo videti to in dajo predloge in pa se po njih ravnaš
in je super, zato ker pač oni koregirajo neko predstavo. In je ful fajn. Pač daš, vidiš, koliko enih limitacij imaš v glavi, fakt jaz pa tega ne morem, pa kar naenkrat si na odru, pa folk gleda, pač moraš nekaj. Pa nimaš, nekaj ne morem, ne, ja. Moraš se znati. To je najboljše. Blekneš nekaj. In to mi je super, zato ker ti da ogrom, v bistvu Improliga bila tista, ki mi je pač switchila neke klikere v glavi, ki mi je rekla, ok, mogoče pa se da stvari delati, mogoče pa ni vse toliko težko, ker pol, ki se znajdeš v neprijetnih situacijah in znaš ful bolj rešovati, ful bolj smooth, zato ker si naučen nekih, ne algoritmov, ampak nekih procesov reševanja problemov v zelo kratkem času in to ti tudi jim proda. Milijon enih igr, ampak ful zabavno. Gli sem te hotel pol vprašati, daj si videl fakt pismo meni, jaz pa res ratujem boljši, pa ta pol preskok za naprej, ne, ka pol Improliga, ki si rekel, ni bila več dost, ne, daj si rekel, ko si zelo menil, pa da bi probil še kaj drugega, s kaj več trila, a ne, s kaj več, da ti da ono. V bistvu, to je proces nek, ki gre tekom tega ustvarjanja, ki ga delaš, je Improliga v osnovi pač zelo ne moreš od tega živeti, ne, ker je zelo malo predstav, tudi tisti, ki to delajo, ki so profesionalci, pač delajo še druge stvari zraven v večini primerov in pač je to zdaj v bistvu zgolj kot nek hobi, ki ti lahko prinese nek delni zaslužek, ampak parim ljudem v Sloveniji, ni to tak komercialen žanr, ne, ni to zdaj, kukor, zdaj bomo pa šli v... To the moon, ne? Ja, ali pa ne vem, da boš fuzbol tekma, pa se bo vsakeč tako, pač manj ljudi je, manj prepoznavno je, ampak je pač zelo malo ljudi od tega živi. Pa sem pa pač rekel, še začel delati druge stvari zraven in pol vidiš, kjeri žanli, kjeri stvari te sploh še zanima dodatno zraven, ne? In pol odkrivaš svoje, ne vem, jaz sem vedel, da me od nekde že šport zanima, od nekde me je zanimala glasba, nastopanje, igra in vse to in pa sem rekel, pač dej, nač, jaz bi realno ful red preskusil čim več stvari, da vem, kaj mi je všeč, kaj mi je sploh dobro. Ne? In potem sem pač najdel to ljubezen do glasbe, ljubezen do tega, da pač se nastopa, da animiram, da MC-jam, da tudi DJ-jam, pač vse te zadeve. To mi je pa dal, sem neko podlago, pa pač ti odkrivi nove stvari v tem smislu. A pa si kdaj pomislil, da bi bil celo profi igralec pol naprej? Oziroma se v filmih igraš že, potko, ne? Nekaj si ja, bil, mislim, imel sem... Da bi iz tega kariero gradil. To je bila etak vedno želja, tudi vsak, ki se je kadarkoli malo bliže spoznal z igro, si po moje to želi, ker ne znam ti opisati, ampak jaz, ki sem na setu, nimam občutka, da delam. Pač meni je to, hudo, nekaj se dela, ko mi čakam, vsi iščejo neke večje vloge, vsi iščejo neke bolj prepoznavne zadeve in jaz sem bil tako, ne vem, spomnim se, da smo par let nazaj, ne vem, 4-5 let nazaj snemali en film, jaz sem celo poletje tist film snemal za ston, cela ekipa je bila tam za ston, fotograf, snemalc, režiser, vse je bilo za ston tam, imeli smo neki sponzorja, pač mislim, da od Nikona nekoga in so dali opremo pa neke druge še sponzorje, ampak mi smo bili tam in smo samo uživali, hoteli smo delati content, hoteli smo delati film in pač družili smo in to je to. In pač valjda si želiš, jaz mislim, ampak je pa problem, ker imaš ful težko dobiš neke glavne vloge, jih se jih da ni nemogoče, ampak imajo v večinoma primerih imajo prednost agrafata igravci, zato ker so še vsem šolani in na tem področju pa tudi oni dobijo glavne vloge, če pa slučajno v nekih primerih se zgodi, da tudi niso agrafata igravci, so pa to, ne vem, Katarina Čas, Lada Bizoviča, veš, taki ljudje, ki so še vsem medijsko prepoznavni v Sloveniji, imaš pa tudi, ne vem, neke primere, Inja Zalta, Vesna Ponrost, a veš, te, ki niso bili sploh nikoli na agrafatojo, pa pač im ratuje kot v igri in to. Tako da ja, definitivno, imam veliko željo. Potem, enkrat sem bil zdaj nazadnje, zdaj prišel en film ven, ki je bil en režiser, je bil Oskarjev nagrajenc, pa pobiram te epizodne vloge, pa se pojaviš v petih, ne vem, dveh, treh epizodah v teh Sekircev med, pa teh nekih drugih serijah, ampak to ti pač ne more prinesti nekega reputeja, kot ja, zdaj sem pa igralec. Sem pa delal par teh reklambel za tujino, to sem delal nekaj z Gatoradeom, pa video spot zdaj za Martin Garrixa. V video spotu? Ja. Kaj, za komad? Za Garrixa. Kjer komad? To nisem vedel. No, komad pride ven, sicer še po moje, mislim, ni šel zun. Ja, pa ne to vem, so taki sladkorčki, ki mi v bistvu ne bi smel še vedeti. Ni v zunu času snemanja. Ni v zunu času snemanja, verjetno, ker smo to snemali že en cajt nazaj, bo zuni, enkrat mal, ampak to je bila mejhna vloga, pač ne vem, verjetno se bom videl noter, snemali smo en dan, verjetno bom noter 20 sekund, ampak še vse en je spot od Garrixa, kar je tudi nekaj reference. Ja. V bistvu je bilo pa čisto smešno, kaj je snemal na treh lokacijah, ne?
in je bilo ful hodo. Pač, tako, kar naenkrat pač prijavil sem se na audicijo, sem šel na cast in pol so me zbrali, ful prijazna produkcija, ful prijazna ekipa, režiser je bil to ful zanimiv. To vse Stamped Records. Ali oni koga najamejo? Ne, oni so najeli zunanjo produkcijo za snemanje. Aha. In pol ta produkcija snema tudi huge neke zadeve ostale, pač ene izmed večjih. Pač v Sloveniji se ful snema reklam in teh zadev, zato ker je ful dobre lokacije imamo. Maš morje bliz, maš gore bliz, maš tako ful idilične lokacije imamo za snemanje. Še vse njih cenej pride, kakor če gremo v Ameriko delati, ne? Ka v Ameriki je preč in stav draži, in igravci draži, in produkcija draži, vse draži. In pol tle nekako tako, kaj je Poljska, pa neke take države, Slovenija tudi postaja neka filmska država, v kateri se veliko snema. In so pač tle prišli posnet, pa nekaj so še v Amsterdamu snemali, tako da jaz komi čakam, da to vidim. No. Sem pa itak podpisal ono pogodbo, da ne smeš nič slikati na setu, ne? Pa ja, to, pa ne smem nič dati ven. Ja, non-disclosure agreement. Ja, ja, ja. Kaj se pa zgodi, če bi, recimo, da? Ja, kazni so zelo velike. Ja, pač kaj, neke penali so napisani. Penali so, nisem čist točno zihar koliko juril, ampak načeloma so to penali, v smislu dobiš, ne vem, ponovat se to dajo kar visoke penale, zato ker vejo, ja, da se ne vem, zajbava, ne? Ker če ne, če bi bilo tako 200 euro, bi rekel, mah, takole pa objavim dan se eno, pa jutro, pa pojutro, ja, vsak dan nekaj objavim. Če so pa to 50 juril, za 50 juril se pa ne boš glih zajbavati, pa zdaj objavil, zato da pokažeš friendom, kje si bil. Kaj tak polka pride ven, enkrat zadeva, lahko pokažeš rezultat. Ne? In vem, da je bila ena scena, enkrat mislim, da Huawei je imel eno reklamo, ki je bejba dala, neki so prišli behind the scenes fotke ven, in je bilo kao, da je snemala s telefonom, je pa snemala s kamero, profi. Nekaj v tem smislu. In pa je bil cel halo okrog tega in mislim, da so bili pa lepi penali. Se redko kdo, ne vem, verjetno glih ne bojo zdaj ugotovili, da si dal ti to ven, se še vsem se mi zdi, da je fajn spoštovati te neke predpise, dokar ne pride zadeva ven. Pa že pride zaradi odnosa, pa veš, zakaj bi si zekle uničeval nek reputation. To se tako izve beseda, da si nekaj ven obent, ne bi več v lajfu nikoli klicil. Vse to. Mislim, tudi zaradi tega mi je pa realno bilo, lej, ko bo zunij, bom pokazal, upam, da bo čim več sekund noter, ker še vse je to, ne vem, jaz, ko itak obožujem in EDM musko in ostale žanre, mi je to pizmo, nekaj, tako je kar fajn občutek. Tak flex v izi. Ja, tako, kaj pa ti nač, znam, se bi včer sem snemal za Gerixa, tako, ampak še vse je to tak mehna vloga, da si ne moreš zdaj šteti, da boš zdaj od tega karkoli, je pa pač fajn referenca in tudi spoznati ljudi v tem krogu, pa tako. Pač to mi je bil vedno cilj, združiti potovanja, glasbo, pa po možnosti še entertainment, vse skupaj. Pač to mi je cilj, to delati pol v lajfu, ne. No sej, na kjeri lokaciji je bila tvoja vloga? Nisem če sujel. V Ljubljani. Prav v Ljubljani? Tam so automo... A pa v studiju ali bomo videli kakšno lokacijo lokacije, fizično? Lokacije, nekaj se pelemo, no se več ne smem izgledati. Ja, valda. Ampak ja, tako, Ljubljani zaprli so celo cesto tam pri Tomačevmu, ful huda zadeva, ful huda scena, neka retro, par frendov nas je noter, tako. Kul zadeva. Brutalna scena. Ja. Pa je bil Gerrix tudi, mislim, valjda ni bil zraven. Ne. On je bil itak, del so snemali, mislim, da še v Amsterdamu, tako da pač itak pol tudi tam posnamejo neke njegove dele. Tako, kakor sem snemal eno reklamo za Gatorade, kjer je bil noter Messi, ampak je bil na našem posnemanju, je bil zraven dvojnik Messija, ne? Medtem, ko pač tam v Barceloni naj bi snemali z njim. Jaz sem sicer tisto reklamo pol pogledal, verjetno pride še ena ven, ne vem, no, ampak pač ti bi bil identičen kot Messi, tudi pol, ko sem ga slišal. Realno? Ne... Faca ne, ker verjetno so snemali, ampak ista pač višina sta bila, iste višine sta bila, isto zgradbo telesa, vse podobno, vse. Pač kada bi rekel, to pa tatuje so mu narisali, pred samim snemanjem identične tatuje, pač ne vem, koliko kurso rabili, da so to naredili, ampak noro. In pol je bilo tudi, pač on je rekel, ko sem se z njim pogovarjal, je rekel, da pač pozna Messi osebno, pa da ga on tudi daj pokliče, tako, če rab kje za snemanje, veš, če ti najamaš Messi, je to finančni strošek ful velik, pa raj najamaš... Zdaj časa nekaj on... Ja, raj ga pol neke take close-upe, ker se vidi njegova faca, vse ostale zadeve, pa tako, pa najamaš njega dvojnika, ki ti tam teče, pa tako, pa ga imaš lahko za ful cenej na snemanju. In tudi takrat sem bil tako, ko so rekli, da bo Messi tam, tako gledam, ja, pa ga iz, ne vem, 200 metrov gledam, fuck, je to on, isti izgleda, iste tatuje, vse isto, sem pač faco ni bil isti, ne.
mislim tako, pač videl se, da ni Messi. Na, do tle gor pa identičen. Ne? Ja. Tako da čist epsko, ampak ja, take sedeve se tudi snemajo, to je bilo pač reklama za Gatorade se snema v Sloveniji, veš. Mislim tako, take, glih za tega, ker je produkcija tle toliko cenejša, kakor drugje, pa dobre produkcije imamo v Sloveniji, ful velike, ja. Dobro organizacijo, dobro vse, tako da se ful splača tle delati. Pa tudi igravcev imamo veliko, ne? Mislim, načeljamo. Kva so pa pol kakšna nenapisana pravila v tem, kar delaš? Recimo zdaj na področju, ki smo rekli malo reklam, ja. Pol razširimo tudi na MC-anje. Ali pa tako? Nenapisana pravila. V bistvu, če gremo pri igri, je sam pač, kar se tega tiče za neobjavljanje zadev, ne? Pač to je tak osnovno pravilo. Pa jaz imam še, mislim, ni to zdaj, ne vem, če se ga vsi držijo, ampak pač jaz, če vidim, da ima neki igravc, ki ima res neko pomembno vlogo, pač ga ne smaram, tam ga pustim, da dela to, kar dela, zato ker verjetno mu gre milijon enih stvari čez glavo, verjetno si razmišlja, kaj more povedati, ali ima kakšen stavek, ali ima neki, kar to in ga pustim pač primer. To pa probam, saj meni je to v navadi, da probam čim manj sprašovati. Ko folk je tam po 12 ur na setu, njim se ne da več tam, zdaj se vsakmu mulcu tam obadati in probam pač čim bolj se brigati zase, narediti to, kar pač mi je za narediti. Itak odvisno, ali je to zdaj set, kaj je reklama, ne vem, ker enkrat sem delal nekaj za Brown, pa za Dove, ki je bilo za Ameriko, pa je bil nek DOP, ki je bil tako, ki je delal prejšnji teden z Justinom Bieberjem, pa pol dva tedna nazaj s Timberlakeom, pa pol z Nicki Minaj, pa z Beyoncé, pa tako. Pa sem, imel sem eno nalogo, ki je bila, reklama je bila dost huge, po celem svetu se je predvajala, ne? Razen v Sloveniji, zato ker smo premehni, da bi odkupili avtorske pravice, pa sem pol ne da. Večinoma te reklame pol grejo za neko Azijo, za da, pa ne vem, mogoče še kakšen del Evrope, ampak tako, za neke večje trge, no. In je bil DOP čist hud, in meni je bil takrat, jaz sem vedel, da jaz sem bil še takrat full fan teh DOP-ov, pa nekih dobrih snemalcev, fotografov, tako in sem bil tako, fuck, jaz nisem si upal takrat spodnec sprašvati njega, kaj bo zdaj on, kako bo, zakaj bo, in pač je bil čist kuleran tip, vse normalno povedal, in pač je on rekel, le, če boš karkoli rabo praš, in ker sem imel občutek, ok, to je res pomembno vprašanje, sem ga prašal, zato da bo njemu lažje pol, a veš, če jaz prašam, ja se premikam tako ali tako, da ne bomo pol šli dva tejka samo zaradi tega, ker jaz nisem nekaj prašal. Pol se naučiš presojati, kdaj kje prašati, kako prašati, zakaj. To so edini pravili, pa pač navaditi se moraš, da je veliko čakanja, navaditi se moraš, da je pač velik del ekipe odvisen od tega, kaj igralec naredi, in se pač probaš čim bolj pripraviti, pa čim bolj profesionalno delati zadeve. Vse ostale pa sem pač uživance. Jaz spremljam malo, kako delajo lučkari, kako delajo uno, kako dela DOP, kako dela režiser, asistent. Pač spremljam, ker me te zadeve zanimajo. Ne? In pa tudi gledam, kako se obnašajo ostali na setu. Kar se tiče pa MC-anja, pa isto primer, ne vem, ker je bil Steve Aoki, pa tako, a veš, pa imaš neke take huge artiste, ki jih pač postiš na mer, zato ker oni delajo svoj show, ne vem, Steve Aoki, sam MC-a, in pač probaš jim dati možnost, da naredijo najboljš, kar lahko naredijo, in se omakneš v tistem trenutku. In pa ne vem, ker je bil Steve Aoki, vem, da je bilo to na Tušu Moteku baru, pač brutalna izkušnja, tip je showmaker, noro, pač kaj ja, to dela. Vmes je bilo nekaj, ki je elektrike zmanjkalo. Izpade elektrike. Ja, pač res je bilo to, ne vem, še vse ne bo tam 20 tisoč folka in pol, glih ta zadeva, ki sem prej razlagal, da pač jaz sem čakal na ta trenutek, meni bo tako, daj mi mikrofon, karkoli, ne rabaš mi prej povedati, ne bo tako, sem off, ej, ne vem, sajt je, da grete gor, pa še vem, da je bila ena scena, ki je bilo, ne vem, 3 minute so bile vmes, ki smo imela jaz pa David, en MC David, folk kralj, smo imela nekaj tako, 3 minute imata, pete gor ni merita folk. In pač meni je to guš, meni je to, tist trenutek, ki si tam pred folkom, 20 tisoč folka, pa je to mal folk ravno pred nekimi večjimi evropskimi stage. A pa recimo EDC, ne, 120 čukov. Ja, plus. Je to, ja. Se to, je to mal folk, ampak meni bo takrat, to je za take trenutke se živi, tam greš gor, karkoli rečeš, folk upošteva načeloma, je to roke gor, smo v nelučke, smo delali crowd control, levo, desno, karkoli narediš, je tako efekt, manj si tako, wow, that's huge, in se počutiš, ne vem, meni bi to en izmed boljših trenutkov v lifeu, ko si tam gor, ampak to je nepripravljeno, midva sva se sem pogledala z Davidom in sva rekla, ok, deva, cep, in sem greš in sem delaš, in ja, nenapisano pravilo je pa pač
delaj po feelingu. Sicer, kle ti je prišlo ful prav to neko jedrno znanje iz improta, ne? Ja. Absolutno, ne. Definitivno. Ker tle tudi pol imaš možnost, li zaradi tega, ker sem pri impro se naučil že, da pač ogromno krat zagusti, ne? In ogromno krat imaš nek trenutek, ki ne veš, kaj bi naredil. Glih zaradi tega se pol tudi na takih situacijah, ki imaš 20 ura folko pred sabo, ti ustane nek spomin, aha, ok, zdaj pa impro time, let's go. In sen in pač ljudje razumejo napak in ljudje pač razumejo, da se vsak daj pa kdaj zmot in tudi to ni nič narobe, če se zmoteš tam. Pač včasih gre, včasih zatrokiraš, ampak kakorkoli vedno moraš i dalje in vedno moraš improvizirati na v dani situaciji. In zato je meni tudi včasih mi je ful lažje, če folk mi ne pove, kaj bo, sem reč me, ki me najame za dogodek, ej, to pa to imamo, lej, to si preber prej, ostalo bomo pa improvizirali. To je meni najbolj, pač po eni strani mi da to znak, ok, zaupajo mi, zaupajo mi do te mere, da bojo da vejo, da lahko improviziram neko zadevo. Po drugi strani je pa meni to super, ker se bo mi tak najboljša zadeva, najboljši event, najboljša vse zrata, ko je impro, ko je spontano, ko ti odreagiraš na situacije, odreagiraš na ljudi, ki so tam, se prilagajaš publiki, se prilagajaš okolju, vse to. Pač ker itak nikoli nije, veš, če imaš ti neke planirane fore, je sicer cool, ampak vse bolj deluje, veš, ti ne moreš vedeti, kdo bo na poroki, kdo bo na eventu, kdo bo tam, iz katerega boš lahko naredil neko zgodbo, story, joke, stand-up, kakorkoli ne. Je nekako najbolj iskren tvoj input pride takrat ven, ne? Ja, meni je to najboljš, ker pa še dobro je, ker se naravim neč prepraviti, pa. Ker veš, da bo sam impro in si tam moment in pa gledaš tisto gospo in gledaš uno gospo in gledaš unga tam in pa sem joke, pač malo mi je, paše mi ta impro, paše mi ta... biti v momentu, biti tam, stand-up narediti tam, nisem stand-upper, ampak tako, če moram, lahko povem za 5 minut materijala, pol mi zmanjka, pa pol sem spet, nisem tako kakor te, ker lahko 1 uro imajo materijala, pa so smešni 1 uro, jaz sem smešen 5 minut, pa pol mi spet nekaj pride, pa sem spet 5 minut smešen, pa pol spet nekaj, pa sem spet 5 minut, ampak tako, nimam 1 uro materijala. Pač, ja, samo v stand-upu ponavad te Američani ali pa tako bolj gre skozi neko zgodbo, ne? Ta mora biti resna štanca, ne? Ti si v bistvu tam sam zato, da nekako golo povzdigneš vzdušje, ne? Yep. Enega folka, ki je že tako nahajpan najbrž, ne? Yep. V bistvu mal pomagaš, ne? Itak. Mislim, v osnovi je pač odvisno spet, za kaj gre. Gre za poroko, ker tam si pač in človek, ki je uraden, ki mora napovedati program, napovedati, kaj se bo zgodil, pač usmerjaš in publiko in ne vem, pač vse je to nek pomemben dan, ki ga ne smeš zajebati, ne. Po drugi strani imaš pa neke evente, kot so klubi, kjer MC-aš, kjer je pač uno, cilj je, da se imajo fajn in cilj je, da pač ni preveč vulgarno, vse ostalo je pa pač noter si, karkoli boš delal po feelingu, sem, da bo folku dobro, da bo folk se imel fajn, da bo, ko bo prišel iz kluba, rekel, ok, to bil pa najjači žur, to je to. In znotraj teh okvirjev ti pustijo delati, kar češ. Ne, ne smeš zdaj žaliti folka, ne smeš biti vulgaren, ampak tako, deli, kar češ, mecet zaradi mene z blazine, štuka, tretga gor, dokar se noben ne poškoduje, ti vse dovolijo. Pa imaš pa spet neke otroške dogodke. Jaz sem bil na začetku, ne vem, kaj sem začel, jaz sem delal včasih v enih termah, ker sem imel vodno aerobiko, ja. Aha. To pa samo ne babice tam v bazenu, roke gor, levo, desto. A veš, in prilagajš. In sem imel pač neke skupine, ki so bile malo bolj športne in si pač naredil malo bolj tuf, neki DM, hard, vse si delal tam na hard, ker so se pač mogli razgibati. Pa imaš pa pač neko gospa, malko, kep, takole damo, pa rokice, počas. A veš, prilagajš. In pa sem imel otroško animacijo, in sem jaz tako, kje so roke, veš, ne moreš tako delati in se moraš pač prilagajati pa sami publiki. In zmer je najboljši nasvet, ki sem ga dobil, je, pač prilagaj se publiki, prilagaj se pač temu, kar vidiš, kar se dogaja na terenu in ne imeti zmeru nekaj vnaprej pripravljenih zadev. Pač ja, super je biti pripravljen na določeno zadevo, ampak delaj po feelingu pa po flowu. To, po moje. V bistvu moraš ti vplivati na njih, hkrati pa oni vplivajo pol že takoj na te s tem feedbackom, pa tako. Ja, ker to je, v bistvu, ful folka me je to spraševali, kako je zdaj s to energijo, pa kako je, ne vem, ti v bistvu ogromno energije zgubiš, ko je daješ njim, ampak ogromno energije tudi dobiš nazaj od publike. Ne vem, te feelingi, ki sem jih imel na Tušem v teko baru ali pa na nekaj takih večjih festivalih, to je feeling, ki te napolne po moje z energijo pa z motivacijo še za XY dni, mesecev, tako, ti si takrat, fakt, to je res nekaj, kar bi rad delal. In pač,
taki feelingi te pol napolnijo in ti dajo motivacijo in zagon za neke nove projekte, za neke nove izzive in si pol takoj bolj motiviran, da lahko spet naprej delaš. Ne? Mm-hmm. Ker pač vsi imajo neke breakdown, ne? Priješ do neke točke, ki si rečeš, a sem sploh dovolj dober, a je to za me, a ni, a mi lahko rad o tem, a veš, vsak ima neke te momente, sem pač point je, da ustraješ, pa da greš pa dalje. Pa si se že kdaj resno vprašal to? Ja, predvsem pri igri. Niti ne toliko pri MC-anju, zato ker pač tle imaš vse neke take zadeve, ki jih lahko delaš. Mislim, kaj je ful težko je prijeti na mednarodni trg, medtem ko v Sloveniji pač ni težko biti, ker moraš imeti samo pač kilometrino, ne moraš prvi let zdaj delati na največjih dogodkih, ampak ni težko, vse se da. Se tudi pri igri se vse da. Sem pri igri je še vse malo bolj zaprt krog ljudi. Mislim, ne zaprt krok v tem smislu, da niso ful odprti ljudje, ful, učim se od njih, ogromno znanja imajo, ogromne kilometrine, vse super, ampak je pač tako. Težko zraven prijeti. Težko zraven prijeti, zato ker so že toliko, vejo, s kom je dobro delati, vejo, kdo zna, vejo točno komu dati kjero vlogo in na podlagi tega pač težko dobiš neko bolj vidno, pomembnejšo vlogo. Spet odvisen je, kdaj prideš. Pomemben je tudi izgled, veš, če, ne vem, jaz glih ne morem igrati nezga bulja tam, ki bo v zaporu tam, pač nimam tazga, folk, ja. Ja, nimam tazga izgleda. Ne? In pol, če se slučajno pojavi neka vloga, v kateri si ti že vizualno ustrežaš te vlogi, pa da si še dovolj dober, ne vem, boljši od vseh ostalih 20, ki se jih je prijavil na audicijo, je super. Ne? Ampak v osnovi pa že vidijo, aha, to vlogo imamo, ta iz AGRFT jo dobi. To imam. In potem sem se tako, pri igri sem se parkrat vprašal, kaj delam na robe. Probal sem iti skoraj na vse audicije, pa pač dobiš neki ne dobiš, valjda se to je life, veliko se naučiš iz tega, ni mi žal za vsako, ki sem šel. Sem tako mi je pismo, dej mi neki malo večjega. Meni je tako, jaz se ne zadovoljim zdaj tam s tremi vrsticami teksta, pa zdaj bom pa ja, zdaj sem bil pa v sodnem vinu v petih epizodah. Ja, si pač, bil, okay. Ma ja, pač to bil sem jaz gledal na polno. Ja, bil sem tam, parih epizodah sem bil na takar, sem imel tam, ne vem, dve, tri epizode, ki sem imel tekst, pa so me neko denarnico ukradili, pa smo se tam glede tizga buhali, pa še v neki prvi sezoni, mislim, da sem se pa z neko, mislim, prva, druga sezona, sem se pa neki lupčko tam z eno bejbal, pa smo imeli nek zmenek, pa to. Ampak tako mi je, ono, dve, tri epizode, pač vse neki je, še vse je fajn, ampak pol na koncu si tako, da mi nekaj več. Pač sprašuje se, a sem jaz kriv, da nisem dovolj dober, ali je krivo to, da pač nisem iz pravih krogov, da pač nisem na AGRFT-ju, ali je krivo to, da mogoče nimam dovolj znanja, ne vem, sprašuje se, kaj delaš na robe in kako lahko to popraviš, da dobiš neko večjo vlogo. Ne? Ker še vse en pač v Ameriki je tako, dobiš nek one time break, ne vem, bam, in lahko iz tega fully stržeš, če si dober, pa če znaš, pa če imaš dobro ekipo za sabo. Ko posnameš, ne vem, eno serijo na Netflixu ali pa nek huge vlogo v nečem dobiš, pa če si pameten, pa če imaš dobro ekipo, te bojo takole eksplodiral in boš ratil huge zvezda. Ne? Načeloma rabiš en velik break, ki te pol odnese naprej. Lahko pa pač poznam tudi ljudi, ki so imeli en huge break, pa so imeli neko huge vlogo, pa niso imeli dobre ekipe, dobrega PR-a, pa so začeli piti, pa to, pa sem dol, pa jih noben ni več nikoli videl. Sem tako je mal, pač konc koncu ja, se sprašuješ. Pri MC-onju pa ne, pač se mi zdi, da sem, rabam še kilometrino, veliko se moram še naučiti, veliko znanja moram še dobiti, spremljam ljudi, ki so mi dobri, ki dobro delajo in pač je treba sem rast, se učiti nove zadeve in slej ali prej bojo pršel. No. Ker še vse je, tudi zdaj, ko sem delal z nekimi malo tujimi MC, sem spoznal, da pač je še vse zaprt krog, ampak ko enkrat prideš zraven, pa pač pogoje, da si res dober, se da vse zmeniti. Ne. Pač je manj zaprt krog, kot je igralstvo. Kaj pa, ki si rekel, da poznaš tudi ljudi, ki so imeli huge vlogo in so pa začeli piti, ne? In šlo dol okay. In ostale ja. Ostali dejavniki, ki so. Kako ti gledaš na vso to poseganje po raznih getaway substancah? Ali je to alkohol, ali so to prepovedane substance? Ja, pač jaz ne, nobenih substanc ne jemljam, zato ker mi je, že zdaj mi je toliko dober, da se bojim, kaj bi bilo, če bi kje vzel. Pač ne, da se bojim učinka takrat, ker verjamem, da bi bilo dober, ampak kaj ko tega ne bi bilo? Kaj bo naslednji dan? Jaz sem ogromno, pač pa sem delal z ogromno DJ, ki so rabili neke substance, da so sploh lahko prišli na stage,
Pa sem tako, jaz ne džađam, vse fajn, vsi pač noben ga ne bom džađal, ampak po drugi strani jaz tega ne rabim. Jaz imam toliko energije, že preveč imam te, že malo na meji hiperaktivnosti, da pač že včasih grem lahko trezen na stage, pa ne rabim niti kapelce alkohola, da naredim. Pač fajn je včasih spit, sem toliko, da si malo bolj opušten, da pač si na valovni dolžini od teh, ki so pač na partiju, ampak v osnovi pa pač ne rabim. Nikoli nisem imel želje potem, imel sem ogromno krat že možnost probati, pa sem pač tako, ne vem, pač mami me je tako zgajala, da je rekla, lej, Klemen, probi vse, kar hoče, sem ne se mi drogirati. In sem pač rekel, lej, okej, ne bom. In glih za te, ker sem že toliko zgodil, jaz sem pač v drugem letniku srednje šol v Ljubljano, sem imel milijonkrat priložnost to probati, pa pač mi je bilo ono, toliko mi je dobro zdaj, toliko se počutam v redu, da mi je, več mi pomeni kvalitetno tako biti, pač uravnovešen sam sabo, vedeti, kaj so moje vrednote, kakšno so moje čustva, kako rešiti sprot težave, kakor da bi zdaj, aha, zdaj mi gre pa nekaj narobe, nisem dobil vloge, ne vem, punca me je postila, ne vem, beden dan imam, da gremo se ga zafiksati, pa to, pač ne, meni to ni ustrezam, poznam ljudi, ki to prakticiral in funkcionira, pa so pač en dan bil, so pa en dan tako huge high, pa tri dni v depri čisti, pa ne vejo, bi se obil, ali bi živel še naprej, sem pač jaz imam pravi takole. Raj sem v redu, pa imam ene trenutke, ki sem ful dober, pa imam trenutke, ki sem tudi slabo, ampak ne, da sem king sveta Maničan, en dan, pa pa drug depra, dan bi pa se kar ubil. Pa... Ali pa kar več dni za tem. Ja, vse to. Tega sem se tudi bal in sem rekel, nač, ne rabim. Meni je fajn, koliko je. Ja, sem skadil kak joint. Pa tudi pri travi sem ugotovil, da mi ni to cool. Zato, ker sem ful sem manj produktiven. Jaz sem rad, da gremo nekaj delati, gremo to, gremo uno, gremo, ne vem, skozi sem rad v pogonu in trava me pa kar tako in sem kar tako. In bi kar... Pa se vseeno. Ja, pa kar dva dni bi lahko nič delal in mene to, kar rad delam in sem pač malo deloholika in ker imam rad ta pogon pa to, pač mi je bila trava en set ok, ampak zdaj mi je pa tako. Pač ja, ker je prava družba, pa ker si hočeš vzeti večer v easy, nič panike, vse super, komod, ampak ni pa tako, da bom zdaj vsak dan pa nekaj. Ampak je pa še, mi zdi, da še trava najbolj, če jo pravilno konzumiraš, pa da ni zdaj, da je pač neka domačica, pa to se mi zdi pač kul zadeva za nekatere, ker rabijo sprostitev zvečer, zakaj pa ne, pač v nekih zmernih mejah. Ja, pa tudi najbolj še ful razlika, če se stravo zadeva petkrat na teden en 14-15 letnik, ne? Ja. Ali pa mogoče po kakšnem res napornem obdobju malo proba nekdo, kaj star, ne vem, 25 plus 30. Ne? Itak, ker drugač dojemaš stvari. Ja. Tudi fizično za telo, ne? Ja, fizično in predvsem psihično, ker tudi kogarkoli pač pogledaš, vse je psihoaktivna substanca in vpliva na tvojo psiho in če si ti nek nezrel 14-letnik, ki hočeš biti frajer, zato ker duvaš travo in si zdaj the king tam v svojem razredu, pač je to glupo, zato ker boš slej ali prej delaš to zaradi družbe, ne zaradi sebe, pač jaz imam, če hočem se sprostiti, grem mediterati, grem igrati basket, grem tako, ne rabam zdaj trave za to, pač še pa začutim, da je dobra družba, pa to se res pač zgodi pri men ne spet tok, pač ja, valjda, spoham enega dva, pa mi je cool, pa sem malo nasmejimo, bo vse to, sem pač ne čutim potrebe potem. Tako, probal sem se tudi, ne vem, včasih sem nisem mogel spoh, ne vem, vode navadne pit, sem skozi sem neke vode z okusom, pa tako drgo, pa sem pa, dej, gremo nazaj, pa sem se malo, uno, vse, kar rabeš je pač... Porezati stran od več. Porezati stran vse te, ne vem, neke nepotrebne stvari, pa pač iti na base, ne, v tem smislu. Čakaj, sem se malo to popravil, da sedeš kola. Ekstra, ekstra. Ja, super, the best. Ti nisi hotel nič vprašati, Jovan? Ja, jaz sem hotel v bistvu vprašati, pa sem mi že odgovoril, mes, če si imel kakšno tako izkušnjo, ko si rekel, fuck, jaz tega v life ne bom, tako se res pustam, ampak sem videl, da si imel že prej ta background, da nisi tudi nikoli rabil, ne? Ja. Tudi recimo mi dva, oziroma zdaj govorim zase, jaz sem imel tak background, kot si rekel, da isto starši so bili doma, kar se mi zdi tudi dal spravo, ne? Proti temu in so me tudi vzgajali in so me pelali na par teh nekih izobraževanj. Je prišel en kriminalist, pa je pokazal, je povedal tudi kakšne svoje izkušnje in posla čez leta, ko so tudi svojo neko to butično organizacijo so videla, ko so v tem tehnu, pa to so v bistvu sam si potrebovala te zakaj midva ne bova posegla potem, ker vidiš svašta, ne, tako, kaj si rekel. In tega si res nisem pa želel, ampak ja, tako, kaj si rekel, si mi odgovoril na vprašanje, tako da... Yeah.
Mislim, ni pač narobe nad samimi drogami, problem je, da jih pač ljudje izrabljajo. Ni problem, če ti zdaj zaradi izkušnje probaš enkrat. Jaz pač podpiram to, da nekdo proba nekaj zaradi izkušnje, da vidi, kako je, ampak veliko ljudi se ne ostavi pri tem. Veliko ljudi je pol, ja, sej bom sem... Se imam pod kontrolo. Ja, bom samo v petkih, pa pol je tako, sem petek pa torek, pa pol sem petek sreda, pa pol pa ja. Kar že šestkrat na teden. Ja. To je problem. Ni problem, če ti enkrat probaš LSD, pa si tam, ok, ja, zdaj sem videl, kaj je, ne rabim tega več, to je nova izkušnja, mogoče jim ti je kaj odprl poti. Ampak bolj je problem, da ljudje, ki nimajo razčiščen sami pri sebi, in ljudje, ki nimajo psihe poštihtane in mislijo, da bodo druge rešili njihove težave, jih pač ne bojo. Bo jih rešili to, da pač greš do izvora svojih težav, jih probaš rešiti s pogovorom, z, ne vem, z delanjem na sebi. Ja, ne bo pa pač droga, zdaj tako pojedno boš, da je X in boš jutri krnal in boš nov človek in milijone služil. Pač ja, valjda, ne bo se zgodil. Tako da pač izrabljanje drog ni cool, še posebej pa ne, ker jih ljudje delajo, mislim, ljudje delajo to zato, ker mislijo, da so cool, pa pač daleč od tega. Tako da pač jaz bi rekel, čim dlje stran od tega, če pa že moraš, pa pač probaj, da vidiš, kakšna je izkušnja, pa pač ne. V zdravem okolju. V zdravem okolju pa res pač ne izrablja tega. Ker pač niso za to. Ja, pa večkrat tudi folk podleže najbrž temu, ta peer pressure, ne? Ja, sej, se strinjam s tem. Pač, če ne znaš se soočiti s svojo anksioznostjo, pa če se ne znaš soočiti s tem, da pač nisi dovolj samozavesten, da bi šel na stage, pač pol ne tega, ne, mogoče so drugi načini, kako prije do tega, da boš rato bolj samozavesten, da boš rato bolj suveren pri svojemu delu. Ne rabeš zdaj ti koksa, da boš lahko funkcioniral. Pač, če si naredil preveč dela, pač skenst je nekaj, delaj tako, da boš pač vsem, vsi smo ljudje, rabimo počitek, rabimo neko čas zase, čas, ki si ga lahko vzamemo za to, da pač se telo regenerira, da pač naberemo nove ideje, nove energije, nove vse to in pač, če nisi zrel temu, pač pet nazaj v osnovam, pa se pač probi tega tako rešiti, ker pa tudi družba dost naredi sam, pač zato, ja, zdaj pa cool, jaz sem pa tam, pa, ampak konc koncev ni računice. Drago je sfukati ali možgane, ali in fizično te sfuka in naslednji dan ali pa pet dni ali pa en mesec ali pa do konc life si pa lahko depri za brezveze, yes. Zato ker hočeš eno uro malo užitka. Ja, pa ka men en kolega razlaga na partih, ne, kva ti to dela na ekstazijo, ne, jaz ne bom lagal, jaz nikoli nisem niti zanikal, da me kaj tazga ne bi zanikala, ne. Ja, pač ka to je noro, kaj ti folk razlaga, ne, ne vem, na tehnaži, pa kaj, pač friend na X-u, pa tako folk, rekel, ti čutaš, recimo jaz, ka sem trezen, pa to, jaz čutam biti tako kle v prsih, veš, pa ka so močni zvočniki, pa te res drajva, ne, in je nerealen feeling, ne, isto tep mogoče na stage-u, ka se folk zadere, pa te adrenalin nabije, ne. No, on, mislim, pa pač tako ljudje, ki se pogovarjaš, ne, to je krat tisoč, on meni reče, stari, jaz ga densam tupc, in on se kar zave, on je tako 3 ure v istmu ritmu, a veš, ti tudi, če ti dogaja pa adrenalin, te ne vem, noge začnejo boleti, on meni prav, stari, jaz v žilah nagležno čutim bit, kako mi utripa, ej, če te to ne zamika, ne, pač sliš se nerealno, ne. Itak, da te zamika, mene sem zanima, kako so bolj naslednji dan te ljudi. Ja, to je pa drugo, to smo rekli, ne. Vse, kar se tiče teh substanc, zelo lahko, po moje, konkretno plagnemo, mi smo zdaj kle full like, da ne bo kdo kaj narobil, razumel, jaz bi priporočil sem Idea podcast, ne, kolege podcasterje, tam je o tem malo več strokovno izobraženih ljudi. Ja, tako da, se strinjam. A veš, kaj bi se jaz mogoče malo vrnil, ker si prej omenil, da si dubo en tak dober nasvet, ne, gremo čisto easy nazaj, če sem prav, pač najdu, imaš ti enega business coacha, etko. Ja. Daj mogoče malo to povedi, zakaj si se odločil, da bi pristopil do nekoga tazga, pa kako poteka vajen odnos? V bistvu, shout out Taskov. V bistvu je to Aco Taskov. A, okay. A on je ustanovitelj podjetja Fun4U. Pa on pač, on je človek letno za izobraževanje vrže XY 1000 evrov. Njemu je pač najbolj pomembna zadeva, mu je pač, da se raste, da se izobražuje, da po drugi strani pa tudi pomaga folku. Ne? In pač jaz sem začutil, ker jaz sem človek, bi delal vse, ampak nimam, časih mi manjka malenkost organiziranosti, pa malenkost time management pošlihtati. Ne? Ker še vse jaz, ker mislim, da lahko neko zadevo, ki jo sicer rabim eno uro za njo, pač moj možgan, se to jaz lahko naredim v pol ure. Ja, klasika. To je meni možgani skozi, ja, vse lahko jaz, mislim v teoriji, lahko jaz naredim to v pol ure. Sam drugo je pa zdaj, če to res efektivno lahko naredim v pol ure. Ne? Pač možgani včasih
prehiter mislijo, da lahko nekaj naredijo ful hitreje, kot realno lahko. Tako da sem se odločil skliz za tega, ker se mi zdi, da pač znanje nikoli ne moraš zgubiti, znanje nekaj, kar moraš vlagati, nekaj, kar moraš delati, pač konstantno moraš delati na vse, vsak dan se moraš učiti in če imaš nekoga, ki ti lahko to pomaga do tega, ker ti, jaz sam, lahko si sam sebi dajem izgovore, ej, to pa ne bo šlo, in pa imaš nekoga zraven, ki ti reče, ej, to so sem pač tvoji izgovori, pejt pa nared, ali pa ne vem, pač bodrite, pa še vse neko objektivno mnenje, ki ni zdaj samo tvoje, ker včasih mi sami sebi dajemo neke izgovore, dajemo neko subjektivno mnenje, medtem, ki pač ti nekdo zadi pove, ej, to je nared, to pač pomagati. In mislim, da bi mogel imeti vsak nekega coacha, ki te lahko prvo kot prvo, pač ni se zdaj samo business-wise, ampak je tudi osebnostno, ne vem, midva sva delala na neke navade, kako se zgodi vstajati, kako vsak dan športati, kaj pomeni, kako delati afirmacije, kako delati, ne vem, vsak dan delati nekaj za kreativo. Tako, pač imela sva neke navade, habit tracker je, pa tako, da sem pač jaz to delal in sem pač meril svoj progres, kako je šlo vse skupaj. In pač rabeš nekoga, ker če si jaz rečem, jutro bom pa začel, ne vem, brati knjigo, pa bom vsak dan bral pol ure, vsi smo bliže tam, vemo, kako je, če imaš pa ti nekoga, kamu moraš povedati obnovo, ja, se pogovarjati o temi. Se ne, itak je to pol stvar zaupanja, ti veš že, da je to pač neka stvar zaupanja, ki pol on ve, ali si ti naredil nekaj, itak to delaš zase, ne delaš zanga, ne. Prvi vrsti, ja. Ja, pa si rečeš, ok, lej, to bom jaz vsak teden naredil. Deklemo, sam prosim priti malo tale stojal za tekant, ki si ga je težko iz sede. Čaki, ne se ga. Ne ga šparati. Ja, res ne ga šparati. Ga je? Odlično. Ekstra. No, zdaj bi pa mogel držati. Drži. Ja, smo ostali par temu coachu, pa to, da zase v bistvu delaš v končni fazi. Ja, v bistvu delaš zase. Za, pač men osebno je najbolj pomembno, kar bi rad delal v lajfu, da pač konstantno rastem, da se učim, da bi pač popisal svoj list pač papirja, ki je trenutno še dokaj nepopisan, da doživiš čim več stvari, da greš na potovanja, da delaš čim več različnih stvari, da greš izven cone udobja, da se učiš nove stvari, konstantno nove jezike, nove kulture spoznavaš in da greš pač izkoristiti ta life, ker mi se ne zavedamo, da je pač, ne vem, kakor sem gledal, mislim, da je ena proti 400 trilijonov možnost, da ja, ti... Ja, to Gary skos naprej to meče. To skos govori. Da je ena... 400 fucking trillion to one and you're feeling sad. Ja, skos to, če imaš ti ena proti 400 trilijonov možnosti, da ti postaneš, da se rodiš kot človek, in mi pol se sekiramo zato, ker en nam ni lajko tam fotke, da se sekiramo zato, ker ima ena beba tam boljšo oblekco, kot kar ti, in zato, ker ti on tam 3 leta nazaj rekel, da si grda, ma fuck off, starim. Da se bom jaz zdaj svoje življenje podrejal nekomu, zato, ker bi on rad, da sem jaz to, kar družba misli, da moraš biti. Ne, pa če jaz bom furil svoj life, rad bi na tem področju pač čim več ljudi tudi inspiriral, rad bi delal nekaj na tem, da lahko pač doživim stvari, ker nikoli ne veš, pizno, mi lahko, jutri nas lahko več ni, ne. Pač življenje je minljivo in bolj, kakor se zavedaš dejstva, da boš umrl in bolj, kakor se zavedaš dejstva, da pač je treba izkoristiti najbolj, kakor se da, takrat začneš živeti. In jaz sem pač rekel, le, danes sem razmišljal eno par ur, preden sem prišel sem, pač malo več sajta imam v maju, a bi šel na Bali zdaj za en mesec, pa sem tako, pa veš, prve misli so bili fuck, pa cash, pa uno, pa to, pa sem že razmišljal načine, kako bi lahko to delal, ker pač sem rad bi popisal ta svoj life, pa pač, ko bom, ne vem, star 70, 80, 90 let, pa bom na smrtni posli, pa bom rekel, stari moj, doživel sem čisto vse tako, kakor sem hotel, naredil sem kakšno pizdarijo, ki je mogoče pač take normalne neke zadeve, ki mi je ni žal, ker sem pač šel izven cone in sem rekel, fuck, to je life. Zato se živi in bi pač rad probal vse, skočiti, ne vem, vse stvari take adrenalinske, jaz sem malo adrenalin junkie, okay. Sem, da pač se gre in se dela in se pač popiše ta list in se dela. Ena proti 400 trilijonov možnosti, da se rodiš kot človek, mi se pa tle sekiramo za neke bedarije, pač noro. In pač vsaka zavrnitev je tudi dobrodošla in iz vsakega neuspeha se nekaj naučiš in pač jaz bi rad sem konstantno rastel in rastel in rastel, več znanja, več izkušenj, več kilometrine, pač na koncu lahko boljše zgodbice, ko vriš okoli. Tako, pač, ko imel svoje froce, bom rekel, ej, to se je pa takrat zgodil, to se je pa takrat zgodil. To svojo neko, ful lahko dobro predaš neko baklo, imaš neko zapuščino. Se to. Ja, ali pa, ja, ne, ali pa pač imaš čisto svojo zgodbo, ne, in pol na podlagi iz stvari, ki si se jih naučil, pol kdo drug
ne tvojo baklo, ampak svojo, ne, naprej. Ja, tako, pač ti, jaz sem si želel, glih zato sem hvaležen za tega mentorja, ker glede na to, da sem star 24 let, imam možnost še ogromno let rast in rast in rast in pač jaz bi rad vsak let naredil nekaj zase, zato da pač lahko si vsak let na višjem nivoju. Ne? In če imaš ti nekoga, ki je ob teb, lahko to hitreje narediš, kot če si sam. In jaz, ko gledam zdaj dogodke, ki sem jih delal 3 leta nazaj, ali pa ne vem, dogodek, ki bi ga delal, če bi ga delal danes, bi delal na čist drugačen princip, ker se še učiš, rasteš, nimaš kilometrine. In zato pač definitivno velja nekaj v tem biznisu kilometrina, izkušnje, pa pač to, da konstantno izboljšuješ samega sebe. Ne? Tako. Ja, pa tudi, ko si omenil, kakšne zavrnitve. Ne? Ja. V bistvu lahko kdaj kakšna zavrnitev, ne, tako osebno ali pa v biznis svetu, najboljša stvar, ki se ti ni zgodila. Ne? Ja. A si kdaj pomislil tudi z tega Itak. Vidika? To je po moje kar cool mindset. Ne? Ja, enkrat sem mogli to, ne vem, da delal sem, dobil sem ponudbo, da bi šel delati na Lowlands, to je en festival na Nizozemskem, cool festival, imeli so headlinerja Billie Eilish. Wow. In jaz sem huge fan od Billie Eilish, glih zaradi tega, ker poznam zgodbo zadi, poznam kakšen projekt je ona, pa to, da nek drugačen artist lahko pride in poruši celotno sceno in postane najbolj trending artist, to mi je bilo fenomenalno in mi bi glih takrat mogli imeti pač tudi, mogli bi pisati članek o tem, pa pač verjetno bi imeli še intervju z njo. In jaz pač, ker smo imeli prej že eno sceno, sem potrdil eno sodelovanje s FIBO, to je bilo pa pač FIBA 3x3 basket v Ljubljani, nek challenger, huge zadeva zame, ker sem fan športa in kar delam basket, so me pač klicali, če bi delal in sem pač potrdil, ne, ker je takval, da ne bom... Kot kaj povezovalc? Ja, MC, v bistvu bila jaz pa Matija Kosmač sva delala, on je bil glavni povezovalc, jaz sem bil pa pač za MC-anje, pa pač zraven spodbuda publike, pa malo tako pač animacija slash povezovanje, skupaj sva delala, no. In sem pač rekel, nič, tega ne bom skenslil. In pol čez 3 dni dobim potrditev, ja, smo dobili akreditacije za Lowlands, vse skupaj, ono to, in sem, fuck, Billie Eilish bi spoznal. Ampak sem pač rekel, lej, kljub temu, da je to boljša verjetno priložnost zame, je to vse nek znak, da pač ja, lej, zdaj sem sprejel FIBO in bom mogoče pol zaradi tega imel 2 leti naprej še dogodke pri FIBI, ker sem takrat jih ne zavrnil, ne. Pač nikoli ne moraš vedeti, kaj bi se lahko zgodilo, lahko da bi pa takrat Billie Eilish spoznal, pa bi, ne vem, slučajno se ga napila skupaj. Nikoli ne veš. Pač življenje je toliko nepredvidljivo, da pač se sprašovati, kaj če, pa kaj če bi, pa tako je brez veze. Je tako, ka Gary skozi tisto zgodbico daje naprej, veš, če poslušaš kakšne te podcaste, pa to, ja. Ki so njemu rekli, te founderi od Uberja, ne, ki so mu, ne vem, 4-krat rekli, dej, a bi investiral, on bi takrat dal, ne vem, 100-150 jurjev, tako, ka je bila njegova praksa v tistih letih, ki je investiral ta manjša podjetja, ja. A ne, oziroma v takrat še start-upe, ja. In bi on zaslužil iz tistih, ne vem, 150 jurjev, 500 milijard lahko, ne? Yeah. Ne, realno. In pa je rekel, ja, ok, dobro, ne? Bi zaslužil te 500 milijard. Cool. Bil bi kot nek najbolj zaupen founder v Uber, šel bi na Kitajsko delati speech, jaz bil bi imel avtobus. Ja. Yeah. Ne moreš vedeti, ne? Itek, vse to. To je čist legit. Nikoli ne moreš vedeti in vse je z razlogom. Jaz pač verjamem v to, da smo mi pač skupaj neke energije in da pač znanstveno smo pač delujemo na nekih frekvencah, oddajaš neko energijo od sebe in pač mi je pomembno, da pač negujem to energijo in če čutim, da nekaj nikoli, pač ne grem. Ne bom zdaj, pač še vse moraš presojati po nek šesti čut, ali ja, ali ne, ampak konc konce vse z razlogom, glih tako, kot je Gary rekel, nikoli ne moraš vedeti, kaj bi se lahko zgodil, kaj pa če ne. Je, kot je, pač vsako priložnost, ko jo imaš možnost zagrabati, jo zagrabiš, če pa kjer je ne gre, pa se kjera prekriva, pa pač zbereš tisto, kar je boljše, ali pa pač tisto, kar si prej potrdil, ne. Ker še vsem ni pa dobro canceliti stvari. Pač jaz, če nekaj potrdim, to itak. Pol potrdim, kljub temu, da sem pač bilo mogoče neko boljšo zadevo delal, ampak pač nekoga drugega pol zajebeš, ne, in ni to cool. Tako da dobre stvari se bojo dogajale, ker če verjameš, pa delaš dobre stvari, slej ali prej sem tako bil glih na eni točki, glih 2019, ki je bilo vrhunc, ne vem, v 2019 sem v 150 dogodkov nekaj tazga. Ampak takrat sem delal vse, kar je bilo, jaz sem nisem spal, stari moj, včasih tudi po, tako,
tri dni si spal po dve ure, pa si šel naprej, pa to je bilo nehumano tudi, ampak jaz sem sprejel vsak dogodek, ki sem ga dobil. A je imel tam eno veselico vaško, je imel neko tekmo, ali so bile to Stožice, ali so bila, je bila to, ne vem, Cedevita Olimpija, ali je bilo to NZS, je bilo to KZS, je bilo to KZS, ne vem, karkoli je bilo, jaz sem vse sprejel, vse dogodke, ker sem pač hotel izkušen, hotel sem med kilometrino, ker bi me nekdo prišel, pa bi rekel, ej, imamo to pa to situacijo, meni se je to že zgodil, vem, kako reagirati v te situacije, vem, kako se znajdeti na te situacije in zaradi tega sem hotel pa sprejeti vsak dogodek, ki sem ga dubil, ne. In sem pa tudi na podlagi tega pač bil malo prekurjen in pač takrat sem gledal na te stvari malo drugače, kot zdaj bolj cenim svoj čas, pa svoj privatni čas, takrat sem pa cenil neke druge zadeve bolj. Ampak ja, glih zaradi tega sem pač dubil ogromno enih izkušenj, ki so mi pa lahko prav prišle. Kaj pa, kaj si rekel, prej si omenil, da so te poklicali prek neke agencije, ne, za Lowlands. Delil si oziroma šel si tudi v to ne kot MC, ampak tudi neko intervjuanje in to. Da mi povej malo to plat zgodbe, ne? Oziroma ne samo za Lowlands, pa tudi te backstage z Gerricksom in z Van Burenom in te zgodbice, ki se dogajajo. Ja, v bistvu tle nisem mogel prijeti zraven kot kar MC, ne? Ker je še vse in to so pač neke huge zadeve, ne moreš ti zdaj kar iz nekega festivala v Sloveniji prijeti kot MC v tujino, ker se moraš pač uveljavljati v tujini prvo. Se rekel, kako bi jaz lahko prišel do teh festivalov in jaz sem pač bil na Ultri, ne vem, da je bilo to 2018-2017 in sem tam spoznal enega uradnega fotografa Ultre in on je bil takrat pač tako ful cool dečko, nekaj smo se pohengali. In mi on reče, dej, pač skusva bila skupaj tam, mi on reče, dej, če bi ti, ne vem, dve let kasneje, po Ultri, mi reče, če bi delal z eno agencijo, ki ima pač iščo pač iz Evrope neke ljudi, ki bi hodili po evropskih festivalih, pa bi delal revjue, se pravi članke before, after, pa pač ne vem, kakšne, ne vem, klasične intervjue. Sem se rekel, valjda, takoj. In itak pač, ker sem mu jaz takrat razlagal, koliko so mi pomembni festivali, pa koliko mi je to cool delati, se on pač takrat spomnil name in pa to, pa parkrat sem še dobil ponudbo, da bi šel v Ameriko, sem pač mi bilo pa stroškovno, mi ni bilo pač zaizidit se, ne. Vse ostalo v Sloveniji sem pa pač, mislim, v Evropi sem pa šel. Backstage je bilo, ne vem, Gerricksa sem spoznal na Zigetu, ful skoleran dečko, jaz sem bil takrat še ful v precepu, ker sem že nisem mu hotel težiti glih zaradi tega, ker vem, kako gre DJ-em na živce, če mu skozi nekdo teži, kaj tam s friendi, pa smo bili pač tam v backstage-u pa v green roomu in jaz tako, fuck, mu rečem za selfie, ne, in mu rečem prvi za selfie in je bil pač grozen, jaz sem tako pol face, bilo noter, pol ne, in sem pol tako, fuck, ne moramo zdaj še enkrat reči, sem pol čez 20 minut mu rekel še enkrat za selfie, v redu dečko skoleram, pač pil je svoj pir tam, mi smo bili za sosedno mizo, on je bil za sosedno mizo, on je bil pač to s svojim labelom je bil, mi smo bili svojim, nismo imeli z nobenega intervjuja z njim, sem pač tam smo bili v isti sobi, pa tudi pač pol ne veš, kaj bi zdaj mu tam težil, pa sem pač pustil te tam, je tak je bil cel njegov label tam, smo pač mi postili, da dela on to, kar dela s svojimi frendi, mi smo bili pa pač tam zraven, opazuješ, vmes se dvakrat pogledaš, pa tako narediš, hej, haj, tako se delaš. Ful skoleran, ne vem, Armin je, ti si vem, da fan Armina, ne? To the moon and back. Ja, on je pač, njega sem trikrat spoznal, videl, ne vem, srečo, kakorkoli se temu reče, ful skoleran dečko, ful tako zmer pripravljen se pogovarjati, tak, ljudina ta prava, ampak sem pa pač glih to slišal, da je pač po business wise strani. No to, gremo malo ta business spet nazaj, ja. Ja, business wise je pa pač, kakor sem slišal, zna se postaviti zase in pač, če mu nekaj ni cool, je še vse eno avtoritete in lahko tudi kakor je Eminem takrat z unmu skenslo kariero. Machine pač, Gun Kelly. Ja, lahko tudi on to naredi, ne, ker je še vse en kapo di banda v tem biznisu in je že toliko cajta tle, da lahko pač to dela. In ne vem, jaz sicer ne vem za te primere, ampak slišal sem, vse veš, to so te govorice yeah, z backstage-u. Okay. Rekla, kazala. Ja, pač da je že lahko komu zaprl pot, ki je videl, da pač ali ni dovolj hardworking, ali nima pravega mindseta, ali je šel k, pa pač mu ni pol hotel omogočiti nadaljne poti, ne vem. To so zdaj ne bomo vedeli nikoli, sem pa pač slišal. Ne vem, zanimivo mi je bilo na Ultri, ki je bil Karel Cox. To je bil zadnji ta after party, konc Ultre, ta zadnje, to je bilo 2019. In un after party, ki je za
pač za te stafovce, ki pridejo sem te, pač vsega odpočiti od tega, kar so delali 3 dni in pač pride ten Karel Cox in je bilo tako, on pa ena bejba latino, lušna, gospodična, tako, ne vem, 20 centi manjša, 30 centi manjša od njega in pol tako 7 varnostnikov zade. Jaz se tako, pa, se veš, kaj še ni Karel Cox, yeah. On je pač, da ga pride 7 yeah. tipov, ga ne more dvigniti. In on imel 7 varnostnikov istih, kot on in so tam hodili, no, ena latino bejba in se šetata tam zadi, pa pol oni ultra angelsi, ne vem, tako, zanimiva izkušnja. Afrojack mi je bil ful kreten. Ja, zakaj, je, kaj je naredil? Kaj, pa tak, je ful dosed, tako spoh se ne da se mu niti živeti, niti pogovarjati, niti gledati, niti nič, tako, ker pač, mislim, hvala Bogu, nismo imeli nobenega intervjuja z njim, niti nobene tako resnega kontakta, ampak tako, s komarkoli sem se pogovarjal, jaz sem ga srečal na Ultri in smo pač sočalno smo bili v kontaktu, ni, pač zato, ker je bil ta moj kolega ki, iz agencije, ki je delal, je bil zraven in je pač, hej, what's up, in se unaj dva menedžerja nekaj pogovarjate na Afrojack, jaz sem vmes Afrojacka za sliko prosil in jaz se slikam z njim in vse cool in v redu in on pač vmes pa že kar je še en prš in je bil čist živčen in je tako kar ne bom, tako veš, pač, ne vem, se jaz imam tisto sliko, sem mi je bad spoh to objaviti kamarkoli, ker mi je tako, zakaj bi tazga človeka spoh kamarkoli objaviti. Tako je bil, ful je bil živčen, ful je bil tak neočakan, nisem mu dal z nobenim pogovarjati, z nobenim obadati, tako pa moja je bil tudi malo na kakšnih čudnih substancah, ampak ne vem, pač nisem potegnil njegovo vajba. Hmm. A pa si se kdaj tako ustrašil, da bi se slučajno naveličil teh festivalov pa hajpa? Koliko je recimo stvari oziroma projektov, kaj jih sprejmeš prek te agencije ali pa prek kjerekoli druge v primerjavi, koliko bi jih lahko? Kaj prej si rekel, da si rekel vsaki stvari ja, ne? Ja. Ampak pri teh festivalih pa ne moš na vseh, se tudi terminsko pokrivajo. Ja, se to mi je bil problem, ker sem, naprimer, zdaj sem dobil, mislim, bi dobil akreditacijo za Tomorrowland, če bi se zgodil 2020. Smo imeli že glih takrat, ki je bilo marca, preden se je začela vsa ta korona. Bilo že skoraj vse potrjen, uno super gremo in sem, pač tega sem se res veselil, Tomorrowland mi je bil, to je meka za novinarje, to je tam pa lahko vse, mislim, tako, pač res je the thing, bi tam. Pol bi pa definitivno bi zbral Ziget. Na Zigetu sem se ogromno pač stvari, ki sem bil tako, pogledaš festival pa rečeš, vse razen, pač mogoče pres nimajo najbolj pošlihten, ker tako, pač, no, mi, ki smo fotkali tam, ne vem, ki sem fotkal Macklemorea, pa Post Malona, pa Gerricksa, nič organiziran. To je tako, pač prideš in tis, ki je prvi tam pred vrati, tis fotograf bo šel noter, če ne, edin, ne, primer, Ed Sheeran je imel list, pa enih par takih je imelo še svoj list, kdo lahko, kjer fotograf lahko gre, da gre lahko samo uraden, pa tam v fotopitu tako, pač nisi mogel vedeti, da boš prišel noter, boš ne, boš dobil fotke, ne, tako malo so, Mađari so pač na momente neorganizirani. Festival, kakorkoli je bil pa zelo lep, zelo organiziran, vse super, vse fajn, mislim tako, en izmed boljših. Zbral bi definitivno festivale, tiste, ki so mi blizu, šel bi na Lollapalooza. Zakaj? Glih za tega, ker sem imel lani že priložnost, mislim lani, takrat pred korono, so me klicali, če bi šel, pa sem imel nek drug dogodek, pa sem ga mogel skenstati, isto kot Lowlands. Pa se mi je, mislim, par folka so imel tam, ki so šli, pa so rekli, da je bilo ful dober, in bi šel probati valjda, zato ker še nisem bil. Na Exitu sem bil že po moje 4-krat ali 5-krat, ne vem kolikrat, in po moje bi tega spustil. Ultra mi je pa še vsem kot fan EDM-a, pa pač tudi Resistance Stage-a, pa celotne zadeve, ki jo delajo, bi definitivno zbral Ultra pred Exitom. Pa pač, ne vem, Burning Man, itak enkrat a plan, pa ta en kolega me je vabil na to, glih ta fotografka mi je zrihtil ta job, je rekel, če bi prišel na Ultra Miami, že 2 leti zapored, pa enkrat mi, veš, njemu je tako, kot da bi ti jaz rekel, ej, na Gospodarcu delamo en event, dej priti jutr, ti bomo zrihtali karto. On tako meni reče, en dan, 30. ne vem, 29. marca mi je rekel, yo, you wanna come, like, I have the tickets for you, you can join us, it will be super fun, stuff like that, I'll have the VIP section for you, we have the backstage exit, vse je on naštev, kaj bi lahko imel, jaz tako, yeah, but I'm in Slovenia, in tako, oh, shit, in jaz gledam karte in takrat sem bil še tako, Jurja z euro za karto mi je bilo tako, da bom pol tam 2 dni na Ultri, pa se veš, kako so tam te pol
kljub temu, da si v backstageu, pa imaš vse za ston, pa to, pa se gre na nek after party, pa se še tam zagon Jurija 2, sem rekel, jaz finančno nimam zdaj te možnosti, da imam 3 urje zagon v 2 dneh, in sem pač rekel, sorry, da mi to drugič prej povej, ne. In pa mi je, letos mi je pa prej povedal, mislim 2020, sem pač pol se pa skensel. Ja, in sem se že pripravil, sem bil že tako, ok, cool, sem povej, če boš zrihtil vse to, in rekel, ja, komod, veš, njemu je to tako, pač ni spoh razmišljal, da bi, pač ja, ti sem prid, povej, bomo zrihtali vse za spad, za uno, sem pač, je pa pač korona prišla. In takrat mi pa žal, da nisem. Zdaj bi pa dal 2 urje, da bi šel takrat na ultra. Zdaj, kaj si radi, ne? Ja, zdaj mi pa žal, da takrat sem rekel, ne, ampak sej, nikoli ne moraš vedeti, lahko, da bi se pa spet kaj zgodil, pa pač to so take stvari. Ne vem, pa zdi se mi, da se ne bi mogel naveličati, še posebej zdaj, ki jih ni festivalov. Zdi se mi, da pač je to neka stvar, ki, ne vem, ne znam opisati, vsi tisti, ki ste bliže daj na festivalu, vsi tisti, ki ste že bili del te množice, pa to veste, da je to pač huge, da je to, mislim, ne znam opisati feelingov svobode, ki jih imaš takrat, kljub temu, da okrog tebe par 10 000 ljudi si tam, to za take trenutke se živi in pač težko bi se naveličal tega, mogoče čez 10 let, 20, ne vem, ampak zaenkrat, ker sem še toliko na začetku, ko to delam, ne vem, 3 leta, 4, se mi zdi, da pač se ne bi mogel tega naveličati, vsaj zaenkrat. Pa tudi pač pol malo to jemlješ bolj kot biznis, tudi ko sem gledal, ne vem, ljudi v backstageu na teh festivalih, pač to je njihov job. Oni nim je vse, ne, je to Martin Garrix, je to Justin Bieber, je to Justin Timberlake, je to Shakira, pač nim je to job. On je tam, da naštima lučke, on je tam, da postavi stage, on je tam, da postavi ognjemet, pač to je njim job. Oni se, tudi ko sem tako, ko je šel, ne vem, Swedish House Mafia je šla tam v green roomu mimo mene. A ne? Tako, pač lagano, jaz gledam, ali bo kdo šel se slikati, ali bo kdo kaj naredil, no, če on je tam se pogovarja, malo med sabo, to je njim tako navaden, aha, tam je šel, ne vem, Lado Bizovičer je šel mim. Tako, kar njim je, pač svidiš, jaz sem tako gledal tam, pa meni je bilo neprijetno takrat, ker sem bil v družbi, pa nočeš pač pred temi svojimi kolegi spas, da je tam največji fanboy, sem rekel, ok, bom pustil, svidiš House Mafijo, sem naredil en posnetek, tako lihka so šli mimo, ampak nisem šel nič do njih, pa tudi, pač to so dečki, ki že delajo pismo 20 let ali 30 v tej industriji, verjetno so že prežvečili vseh enih fanov in vseh enih novinarjev in ta zadnja stvar, ki si jo želim tam, da bom tam težil, ej, nice set, you were amazing, oh my god, I love your shoes, ja, pač te da, mislim, verjetno se niti njemu ne da to poslušati, pa tudi meni ne bi bilo prijetno biti tam pa mu težiti. Ne vem, sem pa bil full fan, itak Swedish House Mafia, Chainsmokersi so bili full v redu, Colderja smo tam spoznali, ultra je bila men, kar se tiče artistov noro, ker je vse na kupu in ne rabeš tudi organizacijsko gledano iz Zigeta, sem mogel malo letati, ne vem, kaj smo imeli intervju z Sigalo, sem mogel letati iz unga stage na drug stage, pa si imel, ne vem, Ed Sheeran je tisto leto vse intervjuje s Kenslov, ker se on, njemu se na festivalu ni več dal in je kar s Kenslov vse, isto en let prej je Shawn Mendes, ne, Shawn Mendes je delal, tako pač, ko imajo neke artiste, neke svoje muhe, se jim ne da več in s Kenslov, glih zato, ker so tako huge. Naprimer, ful sem bil fan Post Malone, takrat sem si pač ker sem tudi, ko imam une posnetke, sem si uno, ha, to je meni zdaj za v knjigo spominil, da polkam strb bom to gledal, pa sem rekel, fuck, ki bi dober live. Ampak tako, ultraš vse na kupu, milijone enih artistov je na kupu in imaš občutek tako, that's the shit. To je tako, vse se tam dogaja na enemu stageu, bolj ka ne, pa imaš pa še resistance stage in imaš vse dost bliz in je tako, za delo prezadev pa pač vse samo akreditacijo na ultri, nisem mogel glih kaj velik, pač imel sem dostop do fotk, lahko sem fotkal, pa imel sem dostop do backstage-a, v green room je pa itak vedno ta iz agencije, pač kar moraš imeti nekoga, ki je malo višji, ki je že tam kapo di banda, da te lahko spravi posotne. Tako da sem pač s temi kolegi iz agencije, pol belka ne, so mi oni odprli vsa vrata. Pa sem, to je pa še najbolj zabaven del, ker spoznaš fulenih ljudi, ne, ki ti pa lahko odprejo drage vrata, kakor je bil ta fotograf, ki bi omogočil to, da sem ultra, pač, ne? Ja, Miami. Da sem sploh šel delati in on mi je tudi omogočil, da sem šel za to agencijo delati, ne, in pol znotraj te agencije spoznaš druge ljudi, pol pa ne vem, sem spoznal enega tipa, ki je glih snemal dokumentar z Billie Eilish, pa dela še na MTV-u, pa na Nickelodeonu, pa neke take zadeve. Wow. In je pol tudi on
pa če rekel, le, kadarkoli bo kakšna zadeva, valjda te povabimo vse to, a veš, kaj tudi oni včasih rabijo folk. Pa sem delal na Zigetu, sem se tam pokonektal z ono produkcijo, ker smo itak blisko so v tistom fotopitu, ki tam fotkaš, pa se tako malo gledaš, tam fotografi se gledajo med sabo, pa tako jaz je, pa ne, nekaj komentira, se začneš pogovarjati in sem on ga pač parkrat fotkal in on rekel, hey, you wanna work with us, pa tako jaz nisem bil takrat še zihar, ker sem itak imel agencijo, pa sem pa rekel, ja, le, če bo pa kakšna priložnost, da bom imel cajt, pa z veseljem, mi je dal vizitko, rekel, ti sem pošel, boš povedal, koliko pač cenovno vse to, pa se zmenimo. In tako da pač že na samem festivalu sem si lahko zrihtil nove jobe. Tako da da se vse, ne, sem festivali moral prijeti. Ja, no se, evo, pazi zdaj, kaj imava eno tako vprašanje, mogoče malo impro lige. In recimo, a bi ti raj, da smo zdaj le še 15 let čist brez vsega in se pol čez noč vrne vse tako, kaj je bilo, plus še malo boljše, ali bi rad, da jutri začnemo delati evente z maksimalno Jurija Folka, pa je tako do konca časa? Ne, raj 15 let počakam, pa ne, ni šans, ker sem, ne moreš delati Tomorrow, predstavljaj si Tomorrowland pa Jurija Folka, ni šans, pač prvo kot prvo, ne, raj imam, raj 15 let počakam, pa se ga pol, kam star imaš 40, pa se ga pol odlomimo do konca 20 let. Ampak za lepo hitro družino? Ja, pa da zraste do 15 to malo, pa gremo mi, fotorki na festivale. Ne, raj bi počakal 15 let, pa pol, da se zgodi na polno. Ja, ok, kaj pa naj te firme zdaj delajo? To, kar delajo zdaj, si načinil. Ja, še ni ja, sej tudi zdaj ni. Sej, ja, sej, crkajo. To mi je najbolj grozen. Pač, a še itak imam jaz, mislim, jaz kot svoj SP, pač preživljam samega sebe. Ne. Ne predstavljam si neke velike firme, ki imam zaposlenih, ne vem, 20 lučkarjev, 30 stoncov, neke take zadeve. Festivali propadajo, firme propadajo. Državo pa je tako boli kurac za kulturo, ker to je ta zadnja stvar, ki je mi je vsen. In tudi ta zadnja stvar, ki se bo vrnila. In mi je pač tako, pač pustimo zdaj te, ne, da nam bomo preveč zašli, ampak tako mi je. Cerkov ima lahko 3000 ljudi, a bog ne dej, da bi bil kakšen event. Jaz takrat, ko so imeli polet, vse je prepovedan. Jaz sem zgubil milijon jobov, sem SMS za SMS-om, skenslamo to. In pa vidim 3000 ljudi na Brezjah, ali kaj je že tam, stari, ampak kjer je pa bog, tam pa ni korona, ne me fukat, stari, me prav. Takrat sem bil pa prej sem bil še tako toleranten do teh vernikov, pa do vseh teh božičkov in tega pizdarija, ampak pa sem pa rekel, stari moj, ne me. Če lahko ima tam 3000 ljudi, jaz pa ne smem evento delati, pa koliko ljudi zaradi tega ne bo dobil plače, pa koliko ljudi ne bo mogel nahraniti svojega otroka, zato ker mislim, bi tako fucking, mislim, takrat me je pa prav prah dvignil in sem prav nisem imel več tolerance do teh vernikov in do tega, da duhovnik dobi 700 evrov, en študent pizda, ki pa dela tam za 5 evrov na uro, 8 ur, pa še to ne more zdaj delati, ker zapre za 12 dni, pa odpre za 11 dni, pa spet zapre za 3 tedne, un študent ima pa 150 evrov na let. A duhovnik, ki je cerkev največja organizacija že sama po sebi, un ima pa lahko 700 evrov mesečno dohodka in je itak ne bi smela biti povezana niti cerkev, niti država, ampak tako mi je glupo, da pač prioritiziramo samo zaradi svojih, njihovih volilcev, zato da jih bojo volili, bojo dali, ja, bo ona Marija tam iz spodnega Dubljaka, ki je rekla, našemu dušnu duhovniku so pa dali. Ja, tam študent pa ne more preživeti, pa živi na pašteti, pa na kruhu že 3 mesece, zato ker si ne more plačati, ker je vse zaprt. To mi gre na živce in ogromno enih firm bo propaden, kar je grozno, ogromno enih ljudi pač je zgubil jobe in jih verjetno še bo, ampak pač je pa žalostno, da bo to ta zadnja stvar, ki se bo zgodila. Vse po eni strani pač je logično, da je to, ker je največ ljudi na kupu, ampak se mi zdi, da ko sem gledal stari moj Tajvan, pa to, ko sem imel kreul. Ja, tam so festivali na Pune. Ja, tam so, vse sem gledal vznetke, ne vem, 20.000 folke. Ja. Pa v Avstraliji, kamo skrb poroke, pa par tisoč folka na porokah, pa tako. Teč to znači, mislim, sicer so imeli drugačen režim takrat, ko so pač zajezili to korono, ampak tako. Zdi se mi, da je pač nared enake pogoje za vse, ne. Če imaš v interesu, ti je, da pač, veš, koliko je SP-jevcev v Sloveniji, pa koliko je firm, ki se ukvarja z eventi, koliko je ljudi, ki se ukvarja s kulturo, koliko je ljudi, ki se ukvarja z entertainment fohom. Ogromen. Koliko lokalov propada, koliko enih firm bo šlo v stečaj zaradi tega. Grozen. Ampak pač ja, ne moramo nič mi sami narediti glede tega. Razen, če bo Bog dal. Dajmo.
Rekla, da imaš nuč lahko dol po svetu. Ja, naj, božiče. Pa bi zdaj mogoče spremenil mnenje, bi počakal 15 let. Ne, mislim pač, ne bi spremenil, se to je... Realno, niti se nočem predstavljati, da bi se ta vajna traditev uresničila. Ne, se to ni bila traditev. To je samo... Mislim pač ta... To je bil predlog dveh izmišljenih scenarijev. Predlog dveh izmišljenih scenarijev, upam, da se noben izmed njih ne uresnič. Tako da jaz pač verjamem, da se bo počas vrnil v normalne tirnice, pač samo vprašanje časa je, koliko bo treba še počakati. Vse ostalo pa pač ja, verjamem, da se bo. In upam, da to čim prej. Zato, ker pač jaz bi rad šel delat, ljudje bi radi šli žurat, pa milijon ostalih ljudi bi radi šli delat. Pač, ne vem, se mi zdi, da še vsem smo socialna bitja in da folk slej ali prej bo rabil kulturo, rabil bo predstave, gledališča, bare, žure, druženja, neke take zadeve in sem bo sfukal, če se ne bo slej ali prej nekaj odprl. Ja, ja, plus to, ne, da ljudje se skozi nečesa veselimo. Ne? Ja. Pač ti rabiš neki za naprej, da te potegne čez kakšne neprijetne čase. Ne. Jaz vem zase, da se čez cel let učim, zato ker imam gor karto za ultro. Ja. Ne. Oziroma pač sem jo imel, ali pa za ziget, ker sem bil takrat tisto 2019. Tako da zdaj, ka tega nisi ti pol tudi... Motivacija. Ne vidiš, koliko delač naprej, ne? Veš, ja. Se dnevno kako se ustaviš ja. V tem času? Zelo je težko, no, zelo je težko... Tudi, če si se začel ukvarjati, mislim, če si se, zdaj to malo tema taka, ampak če si se začel ukvarjati z neko kulturno dejavnostjo ali pa karkol, z glasbo, karkol, je ful težko ohranjati nek fokus, pa ful težko neko vizijo, da ti bo v tem res ratal, kar ne pomeni, da bi ti takrat ratal, če bi bilo vse normalno. Ne? Samo ja. Res je, ker se nič ne odpira, res je toliko težko biti v svoji glavi, toliko prepričana. Ne? In po mojem je zelo veliko ljudi, zaradi tega v tem času tudi depresivnih zaradi tega. Ne? Ampak to je tudi tema za drugič, pa bi po mojem lahko o tem eno uro govoril. Ja, svašta. No, tukaj pol spet pridemo zdaj malo nazaj za okrožmo do mindseta, ne? Ker smo šli na business coacha, pa si rekel branje, ne? Da se razvijaš. Da. A ti je mogoče kaj pomagal, kar si se z njim pogovarjal, ali pa kakšno knjigo, kar sta brala? V bistvu, ja, vse celostno ti zadeve pomagajo. Pač branje itak že zaradi samega širjenja besednega zaklada, zaradi samega širjenja znanja, zaradi nasvetov ljudi, ki pišejo knjige, ki ti dajo noter to, kaj nekaj uporabnih zadev, da si jih absorberaš v svoj life, jih nekako ponotranješ in pač delaš te zadeve. Pač valjda moraš brati dobre knjige, moraš brati kvalitetne knjige nekih artistov, ki so cool, ki delajo dobre stvari, ki so tudi neke raziskave zadnji, da ni zdaj to neka knjiga, ki si jo jaz spomnim, pa bom napisal, pa pol bom ljudi na tem. Pač tako, da so neke kredibilne knjige. Definitivno to pomaga, pomaga pa pač sklop vsega, se pravi, dnevna rekreacija, meditacija, afirmacije, druženje z ljudmi, ki so boljši od tebe. Mislim, ne v smislu, da so nujno boljši, ampak z ljudmi, ki lahko rasteš. In se obkrožati z ljudmi, ki lahko rasteš, si postaviti pravilne temeljne, si postaviti pravilne temeljne, da pač lahko rasteš. Pripraviti cilje dolgoročne, kratkoročne, delati neke navade redno, se truditi, izobražovati, networkati in pač videti neko vizijo med. V osnovi pač še vsem kljub temu, če si ti prebereš milijon knjig, pa če ne boš dal nič v prakso, pa če ne boš nič iz tega naredil, boš pač sem zelo izobražen človek, ki ne bo imel neke koristi od tega. Ne? Tako da pač je treba združevati prakso in teorijo, pa pač nabirati izkušnje, kilometrino in vse to. Definitivno ti pa zelo pomaga pač street experience, da pač greš na, da te vržijo vodo, pa greš na festivale, pa te pol lahko, sam ta del potegne noter, da se naučiš, pa dobiš neke nove izkušnje. Ampak ja, pač skupek vsega, znanja, izkušenj, dela, napak, učenja, failov, rasti in vsega tega. Ja, pa executiona, ne? Ja, pač... lahko se mi pogovarjamo do jutra, ne? Tudi mi za tale podcast, recimo. A veš, smo o njem razmišljali že pred samo korono. A ne? Ja. Zdaj, ka pa ni eventov, imamo pa še toliko boljši razlog, da smo začeli. A veš, in mi da so dobili tako malo ideja, ok, kaj če bi se pogovarjali, ker nas to ful zanima, a veš, jaz sem pogledal na tisoče teh
mislim, na kolikor jih je, teh dokumentarcev, behind the scenes pa to, a ne. Ampak dokler se nisva z Maksom začela pogovarjati, pa smo takole v koledar vrgli pikado, pa je padel na, ne vem, 15. september, ok, čez 3 mesece imamo deadline in začnemo delati. In yeah. Tudi, da, a si kdaj opazil pri sebi, da si kaj hotel narest, pa nekak si čutil ta odpor. Ja. A poznaš mogoče knjigo The War of Art? Nisem še prebral, ampak... Jaz tudi ne, ampak sem mislil, če si ti že kaj o tem, zato ker govori o tem, da imamo ljudje vedno nek odpor, da nekaj naredimo. A veš, okay. vsak ima želje, vsak ima neke kreativne žilce, pole pa sam do tega, koliko ti ta odpor poslušaš oziroma koliko se mu pustiš zatreti. Da te prevzame. In to je dejanski skill, da greš ti često, ne, skozi. Okay. Tako da zato sem te hotel vprašal, če si kdaj pri sebi opazil, da si kaj hotel narest, ampak si skozi tako cincev, ne? In pol sam tist preskok, ki se zgodi v bistvu, ne vem, lopto tu v eni sekundi pa gre. Ja, mislim, glih zdaj berem eno pravilo 5 sekund, ampak... Točno to tudi. Ja, ta je malenkost povezana s tem, nisem še te prebral, bom definitivno prebral, ker imam ogromno teh odporov. Jaz imam, starimo, jaz imam, da bi ti videl moje možgane ali pa da bi prišel noter, to je jaz ob treh, jaz včasih ne spim, pa tako, ker dobim idejo in ker pišem pol in ker imam novce in imam v novcih tako, kot da bi lahko par ur samo bral teh idej, kaj tak se pač, pri meni je problem, da ne moram vsega zrealizirati, zato ker imam že dovolj drugih obveznosti, pač dovolj, pač že par šihtov že skombinirati sinkro, ne vem, delo, pač takrat, ki je bilo eventov s tem, z, ne vem, z vsemi PR zadevami IT, z snemanji, z potovanji, z sestanki, z unimi, z Instagramom, s kontentom, je ful, pač ti še vseeno vzame enega časa, ful ima ponovati en job, jaz delam, ne vem, 4 jobe naenkrat. In mi pol zmanjka glih tle te neke ideje, ki so, ne vem, ful bi rad začel ustvarjati s TikTokom, pa pač mi včasih zmanjka cajta, včasih je pa glih to, pa ne, pa zdaj sem že prepozen, pa to ne bo, pa kdo bo to spogledal, pa uno. Veš, ful imam enih teh odporov že sam, sem zato to v moje glavi, jaz se tega zavedam in pol pač včasih namenoma rečem, fakt, zdaj pa dost, nekaj se tle zdaj omenjavati sam sebe in pač grem in to naredim, ne. Isto je pač pa nekaj idejah, ki jih hočem narediti, jih včasih ne naredim glih zaradi tega, ker se omejujem in se rečem, ne, se bom jutr, se bom jutr. Pa če si nikoli ne rečem, ne, ne bom tega naredil, ampak vedno je, se bom jutr, se bom jutr. In pol to... Ja, to je eden rek, če poznaš, kao na jutri odloži samo tisto, s čimer bi rad pač obležal na smrtni posteli. Ok, good one, good one. Good one! Ja, ne, vse, ja, vse to se probam. Je, ne? Zdaj sem na Joe Dispenzi pa na pravilo 5 sekund in glih to, pač, ne vem, Joe Dispenza ima zdaj, odvalite se biti to, kar ste, pa še dvema zdaj. Trenutno bolj delam na to, pa še seven Habits of Highly Effective People zdaj to berem. To so te klasike, ja. Ja, okay, cool, to mi je zdaj, da sem dobim nek habit, nek ritem, zato da si poštimam time management, da si poštimam organizacijo celotnega dneva, da lahko pol imam dobro osnovo za naprej. Ampak ja, to bom definitivno prebral, pa pomemben je, da pač kljub temu glih to, ko večina ljudi čuti, da ni pravi trenutek, ker vsi iščemo nek popoln trenutek za objaviti fotko, za it na kavo, za it na razgovor, za začeti nov podcast, za začeti to. Vsi iščemo nek popoln trenutek. Ki ga ni v bistvu. Ni ga, ne? Ti si ga narediš. Tudi, ko misliš, da je, ja. Ni. Pol ugotoviš, da ni sploh. Ne? Ja, in ti moraš sem začeti. Ja. In mene to dela dosti težav, da pač moram sem začeti in včasih ne začnem. In ker si glih zaradi tega, ker preveč razmišljam o tem, da delam, pač bi bilo definitivno lažje, če bi imel neko ekipo zraven, ki bi bila ono, jaz sem ful tak, da pač včasih mi je samo ono, glih tako zgubljam neko motivacijo, zato ker imam preveč stvari in pol se malo zgubim, ker sem posod nekje in na konc stragla ena stvar bolj, zato ker če bi jaz zdaj 24 ur na dan, bi verjetno realiziral več privatnih idej, kot kar zdaj, ker imam pač 4 šihte, ne. Ampak še vsem to so sami izgovori. In tudi jaz se zavedam, da so to izgovori in probam pač delati, da te svoje izgovore in svoje razloge, zakaj ne,
pač dam na stran, pa rečem, ok, zdaj pa gremo delati, pa nekaj se zabavati, pa iskati izgovore, ker pač ne bo nič od tega. Koliko si pa kaj kritičen do knjig, kaj jih bereš? Zato, ker jaz recimo 2-3 leta nazaj, ker sem začel pač brati podobne knjige, ja. Tako, v tej piše, bum, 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 to bom delal, ne? Ja. In pol to ta Joe Dispenza, ne, meni je ful zanimiv bilo, ne, vseh teh, sem poslušal moje, vse, kar je na internetu, od njegovih podcastov pa to, ja. Pa sem pa zanč gledal Aideo, ne, je bil pa un Toni, ga je pa tako čist skurcu, a veš, da ima te baja se noter pa to, a veš, da v bistvu uporablja sam tist, kar potrjuje njegovo, ne, da je tak, se to reče pristranski, pač, da gleda sam tist, kar njemu ustreza, ne, in jaz sem pa rekel, ok, bom tudi knjige začel brati, njegove, pa da vidim ga, ko bo, ne. In tudi vse, kar zdaj berem, sem tako, ok, cool, sem dobil te informacije, ampak v izi, so kle, bomo počas probali, kako si ti s tem? Ja, jaz imam sem težavo malo pri seb, da pač definitivno, jaz najbolj kar cenim je svoj čas, pa ljudi, ki so okrog mene in glede teh zadev sem dosti zberčen in pač ne nočem zabijati časa in zato si tudi čas izbrišem Instagram, izbrišem neke te distrakcije, da glih za to, da pač mi ne jemlje časa in pač dam na stran in isto je s knjigo, ne bom namenil neki slabi knjigi, bom se prej pozanimal o njej, če ni dobra, pač bom najdel neko boljšo, ker je toliko enih knjig, da zdaj zgubla čas za slabo knjigo je škoda. Pač je neka knjiga, ker ne, tep, naprimer, ena knjiga ne bo dobra, men bo, njemu bo ok, a veš, vsak ima različen okus in nikoli ne veš, kjera knjiga je za koga. To je ampak mene edin zmod, če mi ne dozi na začetku z nekimi verskimi zadevami smara tam noter, pa me pa čist odbije in pač ne morem brati knjige več. Ker mi je tako kot Tony Robbins, legenda, vse super, poslušam te njegove zadeve in pol na koncu on, God bless you in ne vem kaj, sem mislil, a lahko prosim, ne vključujemo vse neke vere v neki in mi pač zgubim voljo, da bi to polsko pogledal. Vse vem, razumem, da to delajo zato, ker je pač Amerika že nasplošno, so toliko verni, da pač dobi pol bazo, ne vem, če 100 milijonov ljudi dodatno, ne vem. Pač ima toliko širši spekter, zato ker se lažje ljudje poistovetijo z njim. Verjamem, da je to poslovno namen, pač da je to z namenom naredil, ampak mene to odbija do tega, da bi pač poslušal od nekoga še naprej, zato ker pač, ne vem, pustimo to za drugič teme. Ne, spravno, samo škaj pa mene zdaj tako odvrne, ne, če kakšno knjigo tako dvignem. Te, kaj vidiš, da je čista una ameriška nahajpanost, uno, you can do it, pač sam, če si želiš, ne, ja. Te scene. In takoj, kva sem zanč bral, ta Robin Sharma, ne, njega ja. Poznaš? Ja. Pa tako poslušam podcast, pa to, pa mi je legit, veš. Pa sem pa bil v Šparu, pa sem kupil unga, kva je že? Voditelj brez naziva. A ja. To si bral? Ja. A ti je to dober? Zanimiva knjiga. Meni je to res tako malo mim. A veš, zakaj? Najbolj me pogrejajo une kratice, a veš, ka proba dati nek lesen čez in pol reče, John, ti moraš postati NNS. Ja, sem to gre me na dio, ker ti prav tako, ker najboljši na svetu. Ne, ampak a veš, ker ti prek tistih prodaja, to jaz tako vidim, da ne vem, pač se ne povežem. No. On mi je dober, pa tudi tako, veš, pa, osnova, pač malo jemljam z rezervo to knjigo, ampak osnova mi je ok, zato ker je še vse gre za mindset, ki ga imaš, kako gledati na svet, da je tudi, jaz tako zmer gledam na svet, meni ni nič, čistilka mi ni nič vredna, nič manj vredna, kot en direktor. Pač vse jemljam z istim respektom in ne bom nikoli nekoga, pač imel sem ful teh ljudi, ki so stari moj denarja toliko, da se lahko kopa vsak dan v njemu, pa da ga lahko meče tam čez okno vsak dan. Pa ga nisem nič bolj respektov, pač jaz sem ga respektov zaradi tega, ker je, če je v redu človek, je v redu, če pa ni, pa ni. In isto ne bom zdaj sodu človeka sem zaradi tega, ker je, ne vem, direktor, bom imel pa večji respekt do njega, kakor do čistilke. Ne, pač do vseh ljudi treba imeti isti respekt, je pa pač res, da bom bolj cenil nekoga, ki bo pa pač več efforta dal neki. Čeprav, če se nekdo redno trud, pa dela 14 ur na dan, bom nekoga bolj cenil, kakor če bi nekdo, ki doma leži, pa nič ne dela. Valjda. Pač preferiram ljudi, ki imajo visoke cilje, pa ljudi, ki grajo pa hasljajo. Ampak ja, ampak ta voditelj brez naziva mi je bil, ok, ni zdaj. Mogoče način sporočila, no, ampak to, kar si rekel, to z respekta, ne, ker se pa on tam uči od čistilk pa od vrtnarjev, pa to glede respekta, to valjda, ne, da je pač legit sporočilo. Sam
tak, ne vem, toliko mi je tak cheesy prenos. Ja, eni, imajo, eni so full direktni, eni so malo cheesy, ampak on je tak, imamo on, kaj je že, menih, ki je prodal svojega Ferrari, ima še pa te, ne vem, meni on, vse to moraš videti, ker ti ustreza, ne. Se strinjam. Tako. Pač imaš Mark Manson, sem mislil, da ga moram še prebrati, sem slišal, da je dober. Pač imaš ja, to je taka high commercial verzija The Power of Now. Okay. Ampak je cool, ne? Spet ti, ta, ti da neko, neko sporočilo ven. No? Dobar pa, kaj si hotel reči? Zdaj mislim, da smo malo ne zašli čisto super niti ta mindset. Niti smo zašli, vrhunsko kako je. Se sploh obnaša tudi in to aplicirati v glasbeni industriju. Smo pa časovno že. Smo pa časovno že bolj proti koncu in če ima kdo še kakšno stvar, ki bi rad povedal kaj karkoli svojega plagu, drugač bi se pa tebi, Klemen, zahvalil za čas, ki si rekel, da ti je najbolj dragocen, najbolj dragocena stvar, ki jo lahko daš ta trenutek. In to je to, hvala, ker ste bili z nami, če ima dodre še kaj zapovedati. Ja, no, meni se zdi tudi, pač tukaj smo imeli neke oporne točke, smo mislili, da bomo bolj umuski, ampak jaz osebno mislim, da je bila ta epizoda 100% boljš. In to je to. Ja, nič, hvala, ker sta, bila, ker sta me gostila in upam, da se čim prej vidimo na kakšnem festivalu. Ali pa ne ja, vsaj to, no. The best. To. Hvala tebi. Dobro. Živo. Lep dan. Čau.